Ja, hvala, ko sta se oglasila. Ja, hvala. Dobro. Ampak to, kar si prej omenil, če te poznam, dejansko se spomnim, ko sem bil majhen. Ja. Je bil Topshop? Je bil Topshop, ja. Mi dva mama že oddajo, veš, tako da ne sprašuje tebe. Ja. Mi že snimamo. Tako da lahko se preč vrata, ne? Ne, se v redu. Ne, nič še enkrat. To je zdaj notri. Nisi ti, da je te Nekaj prej sprašvala, če lahko posname, pa sem rekel, sam da se ne bo preveč dogajal, ne? Ker moramo mi dva imeti fokus. Res fokus, ne? Ampak ja, se spomnim, ko sem bil, po mojem, sem bil star 7, a je to možno, 97. leta, 98. Ja, mislim, da smo bili na Topshopu, sem jaz bil okrog leta 99, 2000, 2001, 2000, to nekje je moglo biti. Ja, a veš, in takrat nisem niti imel stika še s Tom Robinsonom, z Ameriko, glede motivacije pa teh stvari, ne? In to je bilo prvi v bistvu, da sem videl nekaj tazga. Ja, res je bilo, mislim, takrat je bilo to, bom rekel, ne vem, s čim bi danes to primerjal, zato ker Topshop je imel v bistvu, so prodajali samo fizične produkte, ne? Ali naprave za telovadbo, ne? Pač obljube za hitro zgubo kilogramov ali pa kakšne dodatke, ne? Mogoče prehranijo bolj, ne? In takrat, ko sem jaz prišel tja, se spomnim z idejo, da bi prodajal knjige pa CD-je o motivaciji, ne? V bistvu nisem imel niti še nič napisano, sam ideja je bila, ne? Sam sem šel jaz prej prodajati idejo, da vidim, če se mi sploh splača knjigo pisati, ne? Sam imel si pa stik z ameriškimi... Ja, veš, kak je bilo, jaz sem v bistvu, prvi stik moj z to osebnostno rastjo je bil sicer malo sega bolj nazaj, po moje sem imel 21 let, okrog 21 let, ko sem doživel eno tako poškodbo kolena, kar resno, ne? In takrat sem slišal zdravnika, sedel sem pred čakalnico, pa slišim zdravnika, ki je moji sosedi, sovaščanki, ki je bila medicinska sestra, ko je rekla, da čaka mori, veš, on z Ožbalta s kolenom, ne, poškodba, pa pravi, pa kaj on to gnjavi, pa nikoli ne bo niti več hodil normalno, kaj šele igral nogomet, ne. In jaz sem takrat pred čakalnico sem sedel in ko sem to slišal, jaz sem pustil zdravstveno izkaznico not, jaz sem se vstal in sem šel v Dravogradu, mislim, da je bilo na avtobusno postajo, na avtobus in sem jokal do Ožbalta. Toliko sem bil razočaran, ne. Mislim, res sem imel probleme z hojo, že kaj šele, da bi pol nogomet igral, ne. Sicer nisem zdaj bil neki fuzbaler, razumeš, da bi jaz to neko kariero delal, ampak veš, pri 21 letih, pa se veš, tam na vasi smo igrali nogomet pa s kolegi, me je kar prizadelo, no, in potem to prvo knjigo v roke mi je dala 14 let stara punca, takrat Katja, čar samozavesti, Susan Jeffers. Jaz sem bil dobesedno en teden v posteli, jaz sem bil toliko razočaran in ko mi ona to dala, sem jaz kar začel, bom rekel, se prebujati in na ta način. Kar se tiče Tony Robbinsa, sem pa čisto slučajno prišel z njegovimi kasetami v stik. Šel sem, mislim, da v Solari pri enem prijatelju od žene Helene, on je bil pa kiropraktik. In ko sem se jaz poslavljal, sem rekel, ajde, čao, adijo, se obrnem, pa pogledam gor, pa je bilo Personal Power 2, je pisalo. Pa jaz pravim, kaj pa je to? Pa on pravi, to je en bedak iz Anglije, je rekel, ker nekaj o motivaciji pa to govori, rekel, sem rekel, kaj si poslušal? Pa ja, eno kaseto sem si zavrtel, rekel, se, če hočeš, lahko jih sposodiš si, ne? To je bilo še cel pok taki kaset. Pa sem jaz rekel, da vzem, jaz se vsedem v avto, dam kaseto not, nisem sploh šel domov, ne, sem se kar v Maribor odpeljal iz Rač, ne, ko sem takrat pri njej spal, pa sem jaz se vozil po Mariboru, pa ti njegov glas, pa motivacija, pa cilje moraš imeti, meni se je kar mešala, razumeš, in sem bil toliko napaljen, ne, da sem videl, da nekdo tako razmišlja, tako kot bi jaz razmišljal, samo nisem se imel kje prijeti, ne, veš, takrat ni bilo nekih knjig osebnostni rasti, to, ko je zdaj, ni bilo YouTubea, ni bilo podcasta, nič ni bilo, ne. Knjige so šele o tej osebnostni rasti, pa v leadershipu šele prišle z mislim, da Network 21, če se spomniš, ne. Ja, takrat so imeli support, pač mrežni marketing in oni so ful teh knjig pol prevajali, tako da v tistem trenutku ni bilo nič, in ko sem jaz to slišal, jaz sem bil čist vzhičen, jaz nisem mogel spati, jaz sem to na pamet znal, jaz sem to ponavljal, jaz sem si prepisoval vse,
Seveda, ker sem mogel njemu kasete vrniti, sem si vse presnel. Tako da to je bilo moj, bom rekel, edinkrat, da sem jaz recimo si ali knjigo sposodo ali pa kaseto, kakšno presnel, pa sem vedno kupoval kasete kot neko spoštovanje do teh avtorov, ali tudi knjig, si nisem kopiral knjig. Tako da včasih, ko mi je nekdo rekel na seminarju, ko sem začel svoje knjige izdajati, če lahko dobi kaj popusta, sem rekel, koliko bi pa imel? Je rekel 20%, sem rekel, ni problem, jaz prelistam, koliko ima knjiga strani, sem rekel, trgam na začetku 20% strani, na sredini ali na koncu, pa če ne boš vsega prebral. Tako da ja, in potem sem jaz to začel kupovati kasete, če boš enkrat prišel v Maribor ti pokazal, to je po moje, če mi rekel 100,000 evrov vrednih kaset, CD-jev, samo kaset pa CD-jev v moji knjižnici, kje so še knjige plus seminarje. Se to mi je zanimivo, zato ker ljudje se res na dva dela ločimo. Tiste, ki taka stvar res povleče noter. V smislu, če ti nekdo reče, imaš kontrolo v svojem življenju, lahko znotraj sebe najdeš neko silo, ki ti bo pomagala dobiti tisto, kar si želiš iz tega življenja. In se mi zdi, da je te ljudje, ki jih to povleče, imajo ponavadi malo manj moči, ko so odraščali. Se pravi, se počutijo nemočne ali pa v revščini odraščajo. In potem, ko jim nekdo predstavi, znotraj tebe je nekaj, kar te bo pripeljalo tja, kar si želiš, ni vse za manj ali pa nisi v bistvu nemočen, ti v bistvu to neverjetna ideja. Zdaj, koliko je resnična, koliko ni, to se lahko danes pogovarjava, ampak če greva v to zgodnje otroštvo, vem, da si v knjigi si to opisoval. A mi poveš zgodbo čistko? Jaz sem se rodil na spodnji kaplji, to je v bistvu vas. Mi smo bili daleč od centra tiste vasi. Jaz sem hodil v vrtec, po moje je to bilo kakšno uro, pa peš si hodil v eno smer, če ne več. V vrtec si hodil že? V vrtec sem hodil tam na kapljo. Ne sam. Ne, sam. Sam si šel v vrtec. A si zamisliš, da danes pošlješ 4-5-letnega otroka v vrtec samega, po hribu navzdol, skozi gost, skozi jaso, čez jaso, skozi gost, pa po makadamski cesti, pa nazaj. Mislim, da se to več ne dogaja. Ne. Mislim, da druga skrajnost je zdaj. To sploh ni bilo vprašanje, se pravi vrtec sam, sosedovim Sandijam smo hodila. Se še spomnim, ko sva enkrat šla nazaj, pa je bila nevihta in to tak treskalo, grmelo, pokalo, da smo mi se stiskala po tistim drevesom, pa jokala, ravno tam, kjer se ne bi smela. Tako da neke stvari so me sigurno izoblikovale, že pri teh letih iti toliko peš hoditi. Ker jaz, ko sem se pol preselil v Ožbalt ob Dravi, to pa še ena vas bliže, bom rekel, v Dravski dolini, Kapla je izven Dravske doline, blizu avstrijske meje. In ko sem jaz prišel v Ožbalt, jaz, če bi ostal tam na Kapli, jaz ne bi mogel v osnovno šolo, ker sem bil presuh. Sem mislim, da v prvem razredu 16 kilogramov. Zakaj pa? Pa suh sem bil vedno, tak, bolj suhec, rebra so bile, pa kost pa koža. Zdaj, to bilo tudi, ko sem toliko peš hodil, pa tak, ne vem, ampak vedno sem bil suh. Pa premalo si jedel verjetno, ne? Pa ne vem. Te ni pasala hrana, ok. Ne vem, da bi zdaj neki jedec bil, nisem bil, nisem rad imel nekak hrano, sem bil bolj izbirčen. Tako da, do 6. leta sem jaz bil tam na Kapli doma, to je bila hiša, okrog katere je bila prva domačija, mogoče 20 minut hoje, peš, pa druga 20, pa tak. Tako da večino svojega otroštva sem jaz preživel z babico pa detkom, nekje tam žagali smo drva, pospravljali hlev, malo sem nagajal na vrto, za kokoši sem bil zadolžen, da jih zvečer spravim spat, take malenkosti, igral sem se za nekih igrač, da bi se spomnil, ravno ne spomnim se, veliko sem se pa igral z lesom, takimi priročnimi igračami, ki sem si jih nekje v naravi našel, ali pa neke korenine, ne vem,
kot neki glasbeni inštrument, pa take stvari. No, se mama bi še kaj več vedela povedati. Zelo sem se znal zamotiti v ranem otroštvu, tako da sem lahko bil po cele dneve sam, pa sem se igral. Ne. In kjera stvar te je izoblikovala, omenil si to, ko sta hodila, pa je bila nevihta, pa si pol takoj omenil, neke stvari so me izoblikovale. A mi malo bolj točno poveš, kaj točno misliš? Ene stvari se tako, jaz ne mislim, vse načeloma, ko sem se pogovarjal z odraslimi, se zelo redko kdo spomni svojega otroštva, ne? Tam do 4. leta, 5. Ne? Jaz se spomnim svojega dedka, pa enih besed, ki ne vem, upam, da se ne bo nikoli uresničili, no. Vedno je znal povedati, ker on je še bil včasih živel, ko so Nemci bili, ne, pa partizani, ne, pa so se partizani skrivali v kleti, ko so Nemci prišli, pa so mogli partizani skriti in kakšen strah je to bil, da bi jih ugotovili, bi jih vse pobili verjetno, ne. Ker tam je bila meja, tam so se menjavali, partizani, Nemci so hodili, eni so se najedli, so šli, so drugi prišli, ne, in potem so se kdaj skoraj srečali in kaki strah je to bil, ne. V tisti časi so tudi njega izoblikovali, ker zgleda, da je bilo kar lakota, ne? In on je vedno rekel, še ne veste, kaj je lakota, ko boste enkrat jedli olupke od jabolk iz sosedovega gnoja, boste vedeli, kaj je lakota, ne? In to še imam danes, ne vem, koliko sem bil star, 4 leta, 5 let, to imam še danes v glavi, ne? Tako da se mi zdi, da je nekaj taka, bom rekel, brazda, veš, ko ti pusti noter, ne, ko pač imaš neki strah, da ne boš lačen, ne. Zdaj ta strah, da ne boš lačen, je pa lahko danes kaj drugega, ne, recimo denarje, tak. Recimo vidiš, da ko se zgodijo neke stvari, da se ti tisti stari programi vklopijo, ne, za boj za preživetje, ne, tako kak je bilo recimo v koroni, ne, ker takrat je bilo to je bil šok, ne. To je bilo, jaz sem leta 2019, se malo samo skočim naprej, pa šel nazaj v otroštvo, leta 2019 sem odprl biznis še na Hrvaškem, v Srbiji, Črni Gori pa Makedoniji, se pravi v 4 novih državah, ne. Plus Bosna je že bila delujoča, pa Slovenija. In smo ravno, pazi, start-up pa razvijamo, biznis, ne, in to nam gre, se pravi, da imamo neko trakcijo, razumeš, bo se nekaj zgodilo, ne, in potem korona, lockdown, ne moreš več niti v drugo vas, ne, kje šele v drugo državo, oziroma ne moreš niti v hišo potencialnega klienta, ker na tem pač temelji naš poslovni model, ne, ali so to predstavitve v živo doma, ali pa seminarje, kjer treniramo ljudi v živo, in naenkrat ni enega, ne drugega, ne, in kaj je prva misel, ne? Mislim, lahko propademo, ne? Jutri, ne? Jutri smo brez prodaje, če smo jutri brez prodaje, 80 do 100 zastopnikov, brez prihodkov, je toliko družin, brez denarja, je toliko ljudi, ki je v podporni pisarni na cesti, ti pa si še niže, kot si pa bil, ko si začel, ne? Wow, to je bilo v meni, jaz sem delal po moje 16 ur na dan. Ta strah pred neuspehom, ne, jaz tukaj malo poistoveten se s tem. Ne pred neuspehom, pred tem, da ne imel za jest. Ja, ampak če tako pogledava, ne, tisti, ki ni imel za jest, v tem sistemu bi lahko rekel, da je neuspešen, ne, ker prva stvar, ki jo mora posameznik narediti, je, da preživi. A ne. Ja, moraš biti sit. Ja, pa moraš imeti za spat, pa položnice plačane, pa tako, ne. Ja, to je strah. Ja, vsi se borimo za to in te družinske stvari, ne, ki izhajajo iz to, kako smo odraščali, jaz pri sebi vidim, ne, zakaj se jaz toliko ženem ali pa sploh želim imeti denar. V bistvu je to želja po varnosti ali pa strah pred tem, da ne bi imel, ker si se takrat mogoče dotaknil tega, da nisi imel. Ne. Ja, absolutno je to. Zato, ker jaz ti pravim, jaz sem bil takrat 16 ur v pisarni. Jaz sem šel zjutraj na fitness, to sem vedel, da moramo delati, ker drugače ne bom zdržal. In potem sem bil v pisarni, imel sem 4 zume, medtem sem ustvarjal intervjuje z Američani, ki so me pomagali tudi malo, bom rekel, motivirati, ne, ker nisem bil sam več. Ne. In se spomnim, ena sodelavka rekla, Smiljan, pa od kje vraga imaš to energijo, razumeš? Ne vstaviš se, kaj te žene?
sem se spomnim, kje sem bil pred recimo 20 leti, ne. In ko se tizga spomnim, nisem ne zmatran, nisem nič utrujen, nič me ne boli, nič ne bom jamro, ker vem, da tam več ne bi rad bil, ne. Da so ti telefoni sklapljali, ker pač nisi imel, da ga plačaš, ali pa so ti bančni račun zaprli, ker si imel minus na računu, ali pa sem šel na bencinsko črpalko, pa sem za 1 evro tanko, ali pa 2, ker nisem imel, ne, ali 1 liter, 2, ker nisem imel za več, ne. Pa šel v trgovino, pa gledal, koliko centov stane Rio Mare, koliko pa Eva, pa sem pol Evo izbral, ker je bila nekaj centov cenejša, mislim, veš, to so tak občutki, ko se tistih občutkov spomnim, to je tak stres za spat, ne more zvečer. Veš, zanimivo, ne? Jaz nisem bil v taki situaciji nikoli. Podobna je sam bila, ko sem pustil službo in potem imel sem nek šparovček in od sem imel te po 1 evro, ker sem delal v gostinstvu in sem full tringelta dobival in sem shranjeval, ne. In potem, ko sem pustil službo in nisem imel več prihodka, sem ta šparovček pač vzel in s študentskimi boni si kupoval za jesti, ne. In pol enkrat je tudi zmanjkalo v tem šparovčku teh večjih kovancev, ne. In sem hodil v trgovino in sem gledal v bistvu, kje bom dobil največ kalorij za najmanj denarja, ne. Se pravi, sem hotel optimizirati, ne. Wow. In sem te S-budget testenine najdel, ki so take velike, pa so bile 2,5 evra. Sem rekel, to je nora vrednost, ne. Če res optimiziraš za to. Ampak, ko se spominjam nazaj, sicer je bilo po moje prekratko obdobje, da bi lahko jaz rekel, ampak nisem čutil stresa, neko zaupanje sem čutil, pa zdaj se z nostalgijo spominjam tega, verjetno, ker sem bil mlad, ne, pa tako, ne. Če si malo starejši, je verjetno težje, ne, čez take stvari iti. Jaz mislim, da če nekdo je bil nekje že, ne, pa padeš dol, da to je še hujše, ne, kot pa če gradiš. Ker se navadiš, ne. Ja, ta strah, v bistvu spomin na to, kje si bil, ne, pa da si šel iz tega ven, pa imaš nekaj več, ne, in zdaj moraš pa iti mogoče korak nazaj, ali pa 2, ali pa 5, ali pa 10, ne. Je po moje lahko toliko stresen pa boleč ne bom rekel za moškega samo, verjetno za vsakega, ampak za ego. Za ego je lahko to hud udarec in ni, bom rekel, samo stanje, v katerem se ti lahko naenkrat znajdeš, ne. Ampak je, bom rekel, emocije, ki jih ob tem doživljaš, ne, in potem prije frustracija. Ogromno moških danes, ki ostane brez službe, ostane brez upanja, ne. Ker jaz vedno rečem, ti lahko ostaneš brez službe, pa brez denarja, ne. Hujše je, če ostaneš brez upanja, pa brez vizije, ne. Sigurno. Ker to je pa ultimativna izguba, ne. Pa brez volje ali doživljenja, brez vere v boljšo prihodnost. Jaz rečem, da največja droga je lahko, v bistvu je upanje na boljšo prihodnost, ali pa vera, da bo jutri boljše, ne. Upanje, da bo jutrišnji dan boljši, kot je bil pa včerajšnji, ne. In če ti to izgubiš, ne, pol je oni efekt zapora, ko ga opisoval Viktor Frankl, ne, v knjigi Man's Search for Meaning, ne, v iskanju smisla življenja, ko je rekel, da so v bistvu videli že kdo od zapornikov bo umrl, ne. In to se mi je videlo na očeh, ne. In tisti, ki niso imeli družine, ali pa nekaj, kar bi se veselili, ko pridejo ven iz taborišča. In ponavadi so bili odnosi. Odnosi so vedno tisti, veš, upanje. Pač on je rekel, tisti, ki niso več imeli upanja, da njihovo življenje obstaja tudi izven teh zidov še, ne. Smisla, ne, se pravi, ta smisel je na oni strani, ne, ne noter. Zdaj, najti noter zapora, ne, tisti smisel je bil nekaj, na kar se je mogel odpreti izven zapora, ne. Zdaj, ta zapor je lahko, bom rekel, neka metafora. Se mi nismo danes ujeti v Auschwitzu v nekem zaporu, je tak, ampak smo se ga sami mentalno zgradili okrog ali svojega potenciala, ali svojega načina razmišljanja, ali z svojimi emocijami, ali z ljudmi, s katerimi smo obkroženi, ne, in smo noterni, se počutimo nemočni. Tudi podjetniki, jaz tako gledam, ne. Mi vsi začnemo delati biznis zato, da bomo bolj svobodni, ne, da bomo več časa imeli, da bomo sami odločali o nekih stvarih, ne, potem pa naenkrat začnemo graditi biznis, ne, pa naenkrat vidimo, da smo Alcatrase zgradili, ne, in da smo si ga celo tako zgradili, ne, da smo
znotraj. Zdaj, če bi ga zgradil, bi bil ti zunaj, bi še lahko to na druge perspektive gledal, ampak si dobesedno not. In potem, kak zdaj iz tega mentalnega zapora, ali je to občutek, da nisi dovolj dober, manj vreden, ali se začneš spraševati, ali je to sploh to, kar sem jaz želel v življenju, ali je to zato, kar sem jaz garal, ali moje življenje sploh imelo smisel, ali sem ok, ali sem srečen, ali sem sploh zadovoljen. Koliko let, če imam pred sabo, se boš videl, ti si zdaj 20 let mlajši od mene, se bomo enkrat pogovarjali, ko še malo čez 50, smešno to se čuje, ampak ker meni je bilo vedno ono smešno, te bo 50 leta, boš ti videl, začneš drugače razmišljati, dejansko je res, Res? Že pri 40 letih, pa ne samo pri meni, jaz vidim pri drugih, mojih kolegih, pa to, ko prideš, to je tako, da bi črto potegnil. Ko da bi rekel, da v gostilni si rekel, zdaj sem cel teden pil, pa en mesec, pa 50 let sem pil, tako zdaj pa krčmar potegni vse skup, pa da vidimo, koliko sem dolžen, kje smo. In pol začneš razmišljati, ali sem hodil preveč v to gostilno, bi lahko še v drugo gostilno hodil, ali sem preveč denarja tu zapravil, ali sem šel z napačno natakarco se za šankom pogovarjati, pa z napačnim lastnikom krčme, ali bi lahko kje drugje bil, kaj sem ven spustil, ker sem pač v to krčmo non-stop zahajal, kje bi lahko vse bil, koliko denarja sem zapravil, koliko bi lahko več imel, zakaj sem tam zgubil, zakaj nisem tega naredil, in potem človek, bom rekel, začne neke odločitve sprejemati časih, ki pa niso najbolj popularne lahko. Ja. Dejstvo pa je, da vsako obdobje življenja, ljudje radi razmišljamo v desetletjih, neke odločitve sprejemamo, in potem tam pri 50-ih je ena taka prelomnica, ki ti lahko rečeš takle, zdaj pa potegnemo črto in kaj pa zdaj naprej. A misliš zato, ker si na polovici življenja? Če imaš srečo, si malo dlje, mislim, si čez polovico. Ja, čez polovico si. In ta misel, ti povem, je lahko grozna. Pa še to, ne vem, koliko bi sploh štel prvih 7 let, ali pa prvih 10. Pa 20 briši. No, jaz se spomnim, začenjam spominjati, ker sem bil 12-13, da sem malo bolj začel razmišljati o življenju. Samo ti pa tvoja generacija, pa moja, to nima veze. Ja, sta različni to. Ja, pa da je danes 12-letniki razmišljajo o svojem biznisu, pa ga imajo, je res. Ja. Pred 12 letih, kak je biznis, ne se razmišljaš, vsega nobeno okrog mene ni imel. To je res, to je res. Tebe je hitro posrkal v to ameriško sfero, in to me zanima, zakaj, če res gremo na to otroštvo, to me ful zanima, kakšen si imel odnos z očetom, z mamo, pogled na revščino, na neuspeh. Ja. Ker po moje te ne bi mogli povleči, če ne bi se takrat neka semena posadila. Ja, mislim, zdaj, če smo pri odnosu z očetom pa mamo, z očetom nismo imela dobrega odnosa. Nikoli, tako da smo ta odnos kar mogla, bom rekel, smo ga mogoče zaflikala pred časom šele. Čeprav jaz sem ga že zdavnaj, on ga pa mogoče tudi, ampak veš. Niste ga pa skupaj. Ja, to so take, to je zdaj recimo, on bo tudi verjetno ta podcast gledal, veš. Pa knjigo je bral, in zdaj kar nekaj ljudi, ko to knjigo bralo, ravno se niso dobro počutili v tej knjigi, Ja, verjamem, ja. Veš, ti si svojo perspektivo na njih povedal. Jaz sem svojo perspektivo tam povedal, in to je tako, jaz pravim, če se mož pa žena ločujeta, pa sem bil marsikaj prisoten, ko sem se pogovarjal, pa so mi bili in mož in žena blizu, pa sem si želel, da bi ta odnos ostal skupaj, in sem poslušal moža, pa sem rekel, joj, kak je lahko njegova žena taka, pa je bil moj top kolega, pa sem se z njo pogovarjal, pa sem rekel, pa se ne morem verjeti, da sem s takim bil prijatelj. Pa sem pa videl, da se pogovarjata oba dva o isti stvari. Samo on gleda z Pohorja dol, ona pa z Pohorja gor. Ja, vsaka stvar ima 3 resnice. Ja, pa še neodvisni opazovalec. Ja, se to, Ja. Ena stran, druga stran pa resnica. Ampak je ni. Ampak če obstaja združba vse, ampak obstaja absolutna resnica, sam tista resnica, v katero tisti, ki jo pripoveduje, verjame.
in njega ne moreš prepričati, da je drugače. Ker si moraš povedati neko zgodbo, v katero ti verjameš, za katero stojiš, ker če ne stojiš za tem in to tudi, ko vidiš, če se motiš, ne, potem nisi ok oseba. Ne. In zato smo ljudje pripravljeni stati na svojem stališču, tudi če bi ga mogli premakniti. Ne. In ta komunikacija med ljudmi je tako zanimiva. Ne. Ni dovolj časa, da bi lahko naštudiral komunikacijo pa reševanje konfliktov med ljudmi. Ne. Mislim, da je to res taka tema, ne. Zakaj ljudje stojimo na nekem stališču, pa vidimo nas z druge strani, pa si ne dovolimo videti tudi z druge perspektive, ali pa, bom rekel, čist enostavno sprejeti videnje nekoga, pa reči, ok, razumem, da vidiš ti stvar drugače. Ne? Sam zdaj, če pa zahteva to nek poslovni odnos, pa nekaj, da se nekje na sredini srečamo, polje pa verjetno vprašanje kakšnih drugih stvari, no, ampak če grem nazaj, to za očetom, ne, veš, kaj poslušal, tudi en intervju pa sem omenil, ne, pa smo sedeli za mizo, na zadnje pa pravi, pa se veš, da sem te imel vedno rad, ne. Sem kaj vem, ja, ne, sam takrat pa nisem vedel, ne. In pol, veš, ko te objame, ko si star 54, pa on 75, pa 74, ne, pa te reče, se sem te imel vedno rad, samo se veš, kako smo bili vzgojeni, pa ne, in veš, nimaš kaj druga, ko pa da odpustiš ali oprostiš, ne daješ pozabiti, ne. Pač greš naprej, se sem že to zdavne naredil, ne. Tako da pa da razumeš, ne, njega. Ja, razumeš, ja, vse to je, mislim, ne raješ pozabiti, razumeti moraš, ne. Ja. Ker pa, če pa znaš z druge strani pogledati, ne, je pa moj oče eno izmed najbolj skrbnih ljudi na svetu, kar sem jih zdaj spoznal, ne. On je vse delo za to, da nam bo ok, da bomo imeli za jesti, da bomo imeli denar, da bom jaz se lahko šolal, da bo lahko meni nudo, da mi bo lahko celo avto kupil, ko s tisto plačo je res, mislim, težko. In je imel v glavi, da mi bo kupil avto, razumeš, ko bom srednjo šolo končal. Razumeš, da je razmišljal o meni. Ja. Ampak jaz v tistem trenutku jaz nisem to tako dojemal, ne. Ker si pač nekaj drugega potreboval. Mogoče si bolj rabo objem, ne. Ja. Mogoče si bolj rabo, da te potreplja po ramenu, pa reče, stojim za tabo, verjamem v tebe, rad te imam, ponosen sem na te. Ne? Potrditev od očeta. Ja, a ne vem, a to vsi rabimo, ali je to, a te Po moje, da ja. ne vem, a te ljubezni toliko dovolj v otroštvo, da ti po eni fazi ne rabiš svojemu otroku reči, da verjameš v njega in da si z njim in da ga razumeš in da je ok vse, ne. Mislim, da tega nikoli ni dovolj. Tega nikoli ni dovolj. Tudi če zdaj mi dva pač probamo otrokom pokazati ljubezen, pa se mi zdi, da je še vedno premalo. Ja, mislim, prvi odnos, ki ga sploh imaš, ko se formuliraš, je starši, ne. Ja. Pa mama je še močnejša. Ja. In po moje ti takrat vzpostaviš vseb neko vrednostno lestvico, a sem jaz vreden ali nisem. Ja. In če čutiš ljubezen, rečeš vreden sem. Ja. Vreden sem življenja in vreden sem dobrega življenja. In koliko ljudi nimajo tega mnenja o sebi, ne, da so vredni dobrega življenja. Pa da je vreden kot oseba. Tako. In kako lahko ti zdaj rešiš, bom rekel, to rano, če imaš ti občutek v sebi, da nisi dovolj dober, pa vreden, da nisem dovolj vreden, ne. Recimo, da si v otroštvu občutil pomanjkanje ljubezni, ne, ali pa od enega od staršev nisi čutil, ne. Kako lahko zalepiš to ravno, z flasterom enim, ne? Ja, z kešom, z materialnimi stvarmi, ženskami. Se pravi, to je najbolj tisto ravno, gori dati 1,000 evrov pa milijon. Z drogami. Ja, zafilaš, ne? Ja. Ponovadi je pač najbolj pogosto je to z denarjem, ne? Ker misliš, da boš bolj vreden, če boš zdaj pa milijonar, ali pa če imel boljši avto, ali pa če boš še toliko večjo plačo dobil, ali pa prihodke, ker ti bo potem nekdo dal vedeti, da si ok, da si dober, da si vreden, ne? Sam se spoštujemo ljudi, ki imajo, ta družba poveličuje ljudi, ki imajo denar in ti nekaj dobiš, sam dobiš površinsko, ne? Ja. Ti dobiš spoštovanje, ne? Ja. Jaz mislim, če prideš ti v Monte Carlo, pa daješ po 100 evrov na pitnine, vsakmu, ki ti vrata odpre, oni nekaj ti bojo dali, neko energijo ti bojo dali. Boš dobil nazaj, sigurno. Sam je površinska, ne.
To, kar se pa mi pogovarja, pa po mojem nekje globje. Ne? Ja, mislim, tako kako si rekel, če imaš denar, pa si uspešen, dobiš spoštovanje. Kje se potem to spoštovanje prevesi v nevoščljivost, je vprašanje. Veš, ko nekdo se veseli tvojih uspehov, pa kak ti rasteš, enega dne pa mu že gre to na živce. Ker nemogoče, da se mi ne primerjamo z drugimi, je res. Kdo ima večjega, pa boljši avto, pa ne vem kaj, ne. Že med moškimi je to sploh, ne. Se veš, ko smo bili v srednji šoli, smo gledali, kdo ima večjega, ne. Ker si misliš, če imaš večjega, si večja faca, ne. Pa smo pa prišli do tega, da oni za ta večjim so imeli tudi izzive, ne. Ja, se. Ker ni imel kam dati, ne. Tako da, malo šale. Res so bili drugi časi, vidim. Pa slušaj, jaz sem hodil v srednjo policijsko šolo. Ja. Sem bil s samimi fanti v internatu, mislim. Tako da za mene te teme niso tabu teme. Ne, sem tudi fuzbal igral pa tako, ampak. No, pa se ti je jasno to, ne. Ampak, ja, to so neke take trenutke, ko pustijo neke stvari v tebi, je res, ne. No in potem se to prenese v realno življenje, ne. Do kje tebi nekdo hvali, je ponosen, mislim, kak se reče, je ponosen nate ali pa se hvali s tabo. Do tam, kjer pa potem nekdo reče, to pa je več, že ta uspeh nekoga je pa zdaj že proporcionalno prevelik od tega, ker mislim, da sem jaz zaslužim in zdaj je treba njega ali spraviti meni bliže dol, ker je teže jaz, da pridem gor. Ne? Zdaj, kak družba to dela na nekem drugem nivoju, se vemo, kako to počne se. Ne? Ampak mislim, da ima to smisla evolucijsko, ne? Da se mi nekako ni zdravo, ne? Če nekdo v nekem plemenu preveč skoči gor, ne, destabilizira v bistvu celo stvar. Ne. In tako da ima malo tega smisla, ampak ne vem, če je koristno za tega, ki to dela, da misli, da zunaj njega, da je težava v tem, kaj je preveč uspešen, je itak ukradel, itak ni toliko sposoben, itak je nekaj zmutil, srečen, ne vidiš pa sebe v bistvu, da ti svoje bolečine govoriš. Ta zavist je v bistvu zelo toksična energija, se mi zdi. Zelo toksična. Seveda. Škoda, ker imamo Slovenci toka, ne? Vse smo fajn ljudje, ampak to pa res seka ven, se mi zdi. In ta tvoj pristop, ne? Ali pa bom rekel celo ameriški pristop. Imam par prijateljev, ki so bolj v tej energiji, prijatelji, ki so manj v tej energiji. Slovencem ni všeč ta energija. Ne. Just do it, vse v glavi, bodi uspešen, ne. Fajn je, da si uspešen, ne. Fajn je, da si lastnik, da drugi delajo za tebe. Ne. To Slovenci ne maramo. Čeprav, ko se s kom pogovarjaš, pa vsi spremljajo te ameriške influencerje, pa vplivneže, pa podjetnike, ne? Vsi ne, po moje, to je nek mehurček. Mogoče s tistimi, ki se jaz družim. Ja, verjetno, Mislim, da ne. Vsi ne, verjetno ne, no, vsi ne. Vem, da si bil v Gerju, si bil... Ja, bil sem v pisarni. Sem videl ta video, ampak zdaj sva lepo kronološko hodila, tako da je fajn. Z očetom si govoril. Pa ta tvoja potreba po tem, da boš nekaj več, ne? Ja, seveda, mislim, če si iz neke vasi ali pa na hribu sam tam doma med kurami, svinjami, kravami in kokoši, ne, oziroma petelini, ne, pa pol v vasi, pač si želi postati nekdo, ne. Se spomnim, sem vedno enemu svojemu kolegu Ikeju, Viktoru, rekel, ti boš videl, jaz sem enkrat tako uspešen, da šoš me ti gledal na televiziji. Samo sem mislil, da bom drugi Bojan Križaj, ne. Se pravi, si imel, že takrat se spomniš, da si imel to potrebo, da boš nekaj posebenega v tej družbi. Ja, tako, ko sem gledal Bojana Križaja, kak je bil oboževan, sem rekel, jaz sem tudi uspešen, ne? Ker on je bil uspešen. Ne? Za njega se je ustavila šola. Ne? Smo šli vsi gledati, ko on vozil slalom. Ne? Zdaj, sigurno v družbi ti rabiš nek vzor, da vidiš. Jaz mislim, da boljše tudi
da si ti, ali da vsak posameznik bolj teži k temu, da je vzor, kot pa opozorilo, ker druge variante nimaš. A boš ti drugim vzor, ali pa boš opozorili, kako ne. Tako da takrat, če rečemo, Bojan Križaj je bil meni vzor, kaj lahko narediš. Zdaj, če še tu neka zgodba, kako si bil mali, pa te noben ni postavil, te težko kdo nas moči, pa niso imeli denarja, pa ne vem kaj, zdaj ne vem, če je bila taka zgodba, ampak je še to toliko bolj močna zgodba, ampak jaz vem, jaz ne rad smučal, in potem smo pač, kdo je najboljši tam na vasi, pa v šoli, se veš. In pač jaz sem mislil, da bom jaz na televiziji smučal enkrat, Ampak zakaj pa si imel to potrebo? Ne vem, jaz mislim, da si poseben. Ja, ne vem. Pa po moje ravno ta iskanje potrditve, ker nisem dobil doma. Od očeta glavno? Ja, od očeta bolj, ja. In zato še ne veš, koliko te to še danes žene. Verjetno jaz pravim še vedno malo. Zato, ker je nemogoče, da to tisto obrazdo ti daš ven. Samo važno je, da razumeš, pa da počneš to, ker da počneš to z dobrim namenom, to je ena stvar, Ja. Pa da ne počneš nekaj samo zaradi tega, ampak v bistvu ti ne veš, zakaj sploh kaj počneš. Glej, jaz, ko sem prišel v srednjo policijsko šolo, se pravi 1. september, so nas postrojili na plato, tam pred kadetsko šolo, to je v Tacnu, ne vem, če si kdaj bil. Si pa predstavljal, zdaj to je, ne vem, 4. letniki, pa 1. letniki, pa jaz sem bil zadnji razred. To je bilo čist tam proti Gorenjske že na konca. In ti sem slišal od direktora šole, Bojan Potočnik je takrat bil, da bo nekdo iz naše generacije. To je moja bila 21. generacija. V tej naši generaciji je bilo 7 razredov, 6, A, B, C, D, E, F, G, 7. In 240 je nas bilo dijako. In on je predvsem mi povedal na zboru, da bo eden od nas imel možnost, da gre kot najboljši dijak te generacije, ki bomo jo šele končali šolanje čez 4 leta, možnost študirati na višji šoli za notranje zadeve. In če boš tam najboljši, boš še lahko šel na pravni faks, na stroške države. Zdaj si pa zamisli, jaz to slišim. Stojim tam, slišim to in si mislim, to sem jaz. To bom jaz, ja. Ne, to bom jaz, ja. To sem jaz. To ne more biti drugi. Zato, ker kak jaz naj grem na pravni faks? Mi razloži. Odkje naj dobim denar, da si to plačam vse? Čega leta je to bilo? To je bilo leta 87, ko sem jaz prišel v srednjo policijsko šolo. Končal sem 91, na dan vojne. Sem jaz šel direkt vojno iz policijske šole. In ti se odločil, da boš to ti? Jaz sem se odločil, ja. Okay. Kaj najboljše ocene so hoteli? Glej, vse te ne povejo, kaj je najboljše. Pač ti misliš, da so ocene. Niso samo ocene, So še gledali, koliko ti pomagaš sošolcem, pač pri učenju, pri delu, koliko si uspešen pri športu, koliko se tu zalagaš. Se pravi, vse so gledali. Pol se pa verjetno še učiteljski zbor sestav, ker mi smo imeli učitelje, ki so nas učili, eno so pa bili, se pravi, našega razrednika pa učitelja, drugo so pa bili naši vzgojitelji, kateri so nas pač pol imeli prek popoldan in so bili v uniformah to ljudje, In to so še mogli se vzgojitelji zbrati, pa učitelji, pa vse to, kakšna lobiranje so to bila, si tudi mislim, ker vsak je želel imeti najboljšega kadeta, mislim, vse predstavljam si, Sem enkrat vprašal tega mojega vzgojitelja, pa mi je veliko ni znal povedati, Kaj je vse. Kaj je bil proces, ja. In jaz zato to besedo, jaz vedno, ko začnem predavanje, ljudem napišem odločiti. Ker to je pa tako močna beseda, da če samo to besedo berem vsak dan, me spomni na to, da je vse v mojih rokah. Čeprav ni vse v mojih rokah. Bolje je verjeti, da je. Je pa bolj verjeti, da je, ker ko se mi do ženo odločila, da bomo imela otroka, se ga nismo mogla po naravni poti. Pa tudi ni nama dobro kazalo po IVF-u, ampak če se ti odločiš, boš našel pot, ali pa bo pot našla tebe. Ali boš ti našel nekoga, ali pa nekdo našel tebe. Ti našel knjigo, pa bo knjiga našla tebe. Mislim, jaz v to močno verjamem, da če se odločiš, in tudi, ko sem malo študiral nevroznanost in tako dalje, v bistvu v možganih, ko se ti za nekaj odloči, se center za sprejemanje odločitev sproži v možganih. Pomeni, če se jaz odločim, da bom ta prst premaknil, je za to
signal v možganih, da sem se jaz sprejel odločitev, da bom ta prst premaknil. 250 ali 280 milisekund, preden jaz premaknem prst, se je sprožila odločitev. Tako da, ko mi rečemo, ja, sem razmislil, pa sem se odločil, je meni vedno bilo vprašanje, koliko teh odločitev je res zavestnih, ne? Koliko te pa vodijo vzorci, pa da ti na podlagi vseh vzorcev, vzgoje, otroštva, vseh vplivov, izkušenj, ti sprejmeš instinkt odločitev, pa jo argumentiraš, zakaj si jo sprejel. Ne? Pol verjameš verjetno v svobodno voljo? Ja, verjamem. No, in jaz sem takrat v bistvu, dobro, jaz sem se tudi svobodno takrat odločil, ne, da bom, recimo, postal. Samo zdaj. A si imel svobodo? Ja, vse je bilo vse v mojih rokah, samo na koncu pa ni, ne. Na koncu pa med učitelji bilo, ne. Ne, za odločitev pravim, ja. Če si imel svobodo. Da se ti odločiš, outcome ne veva, kakšen bo. To je kaos vesolja, ja. In to se po mojem vsi ljudje strinjamo. Ampak ta del, ne, da imam jaz svobodno voljo, da se za nekaj odločim, jaz tudi to malo pod vprašaj dajem, zato ker, veš, tvoje odraščanje, tvoji geni, tvoje travme, da mogoče so vplivali. Seveda so vplivali, pravim, da si želel biti najboljši. A ne? Ja, sigurno. Tako pravim, a si se ti res svobodno odločil, pa sprejel odločitev svobodno, ali pa je bila ta odločitev vpliv vseh teh prepričanj, kar sem rekel. Ne? Verjetno je bila, ne? Valjda je bila, zato ker, ampak je bila pa prilika, priložnost je pa bila. Ne? Ja. In potem se je verjetno na podlagi vseh vzorcev, kar sva rekla, ta odločitev, svobodno, nesvobodno, sprožila v meni. Sem rekel, jaz druge izbire nimam. Ja, to se ti je zgodilo. Točno, jaz druge izbire nisem imel. Zdaj pa, zakaj se enim to ne zgodi? Ne? Tukaj je pol vprašanje. Ne? Če mi dva rečeva, da ni svobodne neke volje. Da vpliv neki je. Ne? Ja, eni imajo tako otroštvo, eni nimajo. Ja. In pri enemu se ta iskrca vzpostavi, kot se je pri tebi. Pri mnogih stvareh, ti si šel zelo ekstremno v life, pri enemu pa ne. Ja. Zdaj pa kako to prenesti na tega, kasneje se ti ukvarjajo, ker nima te iskrce. Ne? A veš, ker ti moraš dejansko njega, tako si predstavljam, na nek način pozitivno zmanipulirati, da je pomembno, da on odločitve dela, da dela zavestne odločitve, močne odločitve in da res verjame v to, da bo uspešen. Ja. To je ful zanimivo, ne? Ja, mislim, veliko jih je to slišalo, sporočilo tam. Enih se nič ni dotaknilo to. Tako, kaj je razlika? Ne? Pa verjetno so imeli isto zgodbo, ko jaz podobno. Se smo vsi bili bolj zrevnih okolij, ne? Se nismo noben ni zlato žlico prišel tja v tisto srednjo policijsko šolo. Eni so šli celo tja zato, da pač so imeli vse zastonj, ne? Tako da, zdaj, zakaj človek se pol odloči? Pa mislim, da tudi pomen, ki ga ti pripišeš, kar se ti je v življenju dogajalo, ne, je tisti pol odločiln. Zdaj, če se ti je nekaj dogajalo, pa tega nisi dobil v otroštvu, kar si ti mislil, ne, lahko rečeš, to pomeni, da nisem vreden. Ne. To pomeni, da priložnosti niso zame. Ali pa rečem, to samo pomeni, da čaka na mene nekje priložnost, pa ko bo, jo bom zagrabil, ne, z obema rokama. Ne. Tako da bolj ta komunikacija, ta vera v to, da pa si oseba, kateremu je namenjeno nekaj, kar si ti želiš, da si zaslužiš. Ne. Dobro je rekel Ivica, mislim, da Kostelič, mi je bilo fascinantno, ker sem pol razmišljal samo o sebi, zdaj, ko sem jo to vprašal, ne, koliko je treniral. Ne. In je rekel, da je bil, kak je rekel, da je bil on, da toliko je dal od sebe, ne, da je v bistvu imel pravico na to, da bo uspešen, pa da bo olimpijski medaljo dobil. Rekel, jaz sem imel pravo na to. Se pravi, toliko sem se žrtvoval, da sem toliko plačal davka, da imam pravico to zahtevati. Zdaj, da si res zaslužim. Ja, recimo. Ne, ampak veš, ti pravico imam zdaj to dobiti. Ja. Čeprav se ti lahko včasih zgodi, da se ti ravno to ne bo tako posrečno. Ne. Ja. In potem je zopet, ne, veš, ko mi dva nismo mogla imeti otrok, ne, sej,
toliko smo dali od sebe, pa se nama je zdelo, da smo kar vredo človeka, ne? Zakaj pa mi dva ne moramo imeti otrok? Ne? Vse narediš, nekaj v tvoji moči, pa še denar imaš. Pa še denar imaš. Ja. Pa ne, pa še sam slišiš od kje komentar, no vidiš, vsega pa ne moreš imeti, ne. Vse imata, tega pa nimata, ne, pol te še tisto bolj boli, pa začne se tisto v glavi, ne, a res človek ne more imeti vsega. Biti srečen, zadovoljen, uspešen, denar, familijo, otroke, pa ajmo reči pač, da ne rabiš žrtvovati nekaj zaradi nečesa. Ne, kar je globoko zakoreninjeno. Če hočeš biti uspešen, pa imeti biznis, pač ne moreš imeti družine, ne moreš imeti otrok, mora biti drugače. Velikokrat sem slišal, ne vem, vse zdaj vidiš, vse boš videl, ko boš imel enega pa dva otroka, pa boš videl, to ne gre tako easy, ne. Pa sem si mislil, bom ravno probal dokazati, da tudi če imaš otroke, da lahko vseeno furaš biznis, ne. Da, ja. Se vidim, kakšno imaš osebnost, ker je tako v bistvu treba je nekaj dokazati. Ja, ne? ja. In sem podoben v tem, Ja. ne, tako da te ful razumem, ampak to je po moje dobra, dobra osebnost. a Ne? Ja. Sploh v tem svetu, kakršen je, te to po moje delač lahko pripelje. a ne? Pa ja, mislim. Da nisi v čredja, veš, Ja, da nisi ja, povprečen. Ja, ne. ja. No in takrat sem se jaz odločil, ne, če pogledaš besedo odločiti, ne. Če iz dveh delov sestavljena, ne? Ločiti od. Ne? To je v bistvu odločiti se. Ne? Če se ti odločiš za nekaj, se ločiš najprej od nečesa, ker ti se ne moreš odločiti za nekaj, če se ne ločiš najprej od ene stvari. Ali je to drugega načina razmišljanja, ali Nekaj moraš svoje žrtvovati. identitete stare. Ne? Se pravi, v tistem trenutku sem se jaz ločil od onega starega Smiljana, ki je mislil, da za njega svet, pa uspeh, ali pa izobrazba, ali pa biti nekdo, ali pa zaključiti fakulteto ne obstaja. Naenkrat imam priliko postati pravnik diplomiran. Torej, ločil sem se od stare identitete, odločil sem se za novo, dobesedno. Se pravi, žrtvovanje vedno, ne? Ja, nekaj, ali pa mogoče ne v Nekaj smislu, moraš žrtvovati. ali žrtvovati, ampak se odreči nečemu. Jaz sem se odrekel staremu jazu, takrat v tistem trenutku. Pač tako gledam danes na to. Ne. Ti lahko hitro identiteto spremeniš. Ne. Začneš od tistega, ker ne verjameš boljšo prihodnost, verjeti boljšo prihodnost, ko ti ponudijo to možnost. Ne. In jaz do takrat tistega trenutka nisem imel, kako bi jaz lahko postal, ne vem, diplomiran pravnik ali pa imel neko fakulteto. Pač bom policaj, ne. No, veš, kdo je mene zdaj videl kot nekega diplomanta tam v vasi ali pa na osnovni šoli. Zdaj, ravno da bi blestel v krogu teh svojih sošolcev, tam nisem bil. Ne. To so bili ali sinovi ali hčerke profesorjev, učiteljev. Ne. Nisem jaz bil zdaj med temi, ki bi za mene bila ustvarjena neka rekel, akademska pot. Ne. In takrat, ko sem jaz to sprejel odločitev, jaz sem se začel popolnoma drugače vesti. Jaz sem šolo vzel resno. Ne. Čeprav sem potem 4 leta poslušal žaljivke na račun piflarja, grebatorja, zlate grablice boš dobil, ampak jaz sem samo taktičen postal. Jaz sem se učil. Medtem, ko so se drugi zafrkavali, spali, sem jaz pač se učil. Pa hodil še vedno na šport, pa treniral judo, pa jiu-jitsu, pa ne vem kaj vse. Ampak sem se učil. Dobesedno sem ne vem zakaj. Našel sem svoj razlog. Nimaš razloga, nimaš smisla, ne boš dal teh bolečin skozi. Ne? In nobenemu nisem jaz povedal, da bi jaz bil rad najboljši kadet moje generacije. Nobenemu nisem to zaupal. To, kar si rekel za odločitev, ne? Ja. Pa jaz to res vidim kot neko žrtvovanje nečesa in moraš sprejeti v bistvu vso odgovornost, da boš plačal neko ceno. Ne? Ja, To, da so to te pa je. hecali pa zabavali, Ja, to je bila cena za to 100%. odločitev. Ne? Ja. Tako da je žrtvovanje nečesa. Ne moreš imeti vsega v življenju. Ne. Sprav, vse deluje res v tem yin-yang principu. Ja. Če hočeš eno stvar, boš na drugi strani ja. plačal to. Ja, ne? to Vedno se boš strinjam, plačal. ja. Zdaj pa tako, ne, zanima me, a veš, če ti obljubljaš ljudem, ali pa ne vem, v 90-ih, ko so bili motivatorji, lahko postaneš milijonar
In odločitev v posamezniku, ko gre v to sfero, je, jaz se bom odločil, da bom prišel do tega cilja. Ja. A se ti zdi to mogoče mal negativen, ker cilj ni v tvojih rokah popolnoma, kar je pa v tvojih rokah, je, jaz sem se odločil, da bom vse naredil, kar je v moji moči, da bom postal milijonar. To sta dve različni odločitvi. In se mi zdi, da je veliko ljudi padel v to. Jaz se bom odločil, da bom ta končni cilj dosegel, ampak to ni v tvojih rokah. Ne. Življenje je kaotično, ima svojo pot. Ja, nepredvidljivo. To, če malo pokomentiraš, če je imel nekega smisla to, kar sem rekel, ta različna odločitev. Ja, eno je, ko ti sprejmeš odločitev, zdaj, če sem jaz recimo pri 97 letih rekel, da bom enega dne milijonar, odkot je sploh ta beseda nastala, nekje si jo slišal, kaj to denarju takrat pomenilo, je bilo čisto drugače kot danes. Kaj $1 milijon? $1 milijon ali pa milijon nemških mark, ali pa danes $1 milijon, že to več ni isto. Tudi $1 milijon leta, ne vem katerega, kdaj so bili evri, 2,6, ne vem. 2, 3, 4, ja. Ne vem. Je velika razlika. Ja. Zdaj, če bi rekel milijon, zdaj je mačji kašelj proti milijonu takrat, v kupni moči. Tako da, recimo neka cifra, ki jo moraš imeti za to, da misliš, da si nekaj dosegel. Zdaj, nek pedestal je. Ja, nekaj, to je milijonar. Zdaj, kaj pa sploh pomeni milijonar? To pomeni, da tvoje neto premoženje je toliko vredno. Ne da si ti ustvaril toliko prihodkov. Vse toliko prihodkov marsikdo ustvari v življenju svojem. Če imaš, ne vem, plačo 2 jurja na mesec, je to 24 na leto, je to v 10 letih 250, 20 je $500,000, v 40 je pa milijon. Tako da so vsi milijonarji v prihodkih, mislim vsi, tisti, ki ta znesek zaslužijo. Za imeti milijon, to pa jaz pravim je različno. Zaslužiti pa imeti. Ker vedno pravim, kdo bi rad imel $1 milijon? Jaz. Kdo bi rad zaslužil $1 milijon? Jaz. Vse to je isto, ni isto. Zaslužiti, ustvariti prihodke ali pa imeti na koncu, sta dva različna pojma, ker vmes je še pa trošenje. In če to ne znaš obvladovati, potem, ali pa še investirati, pa zaščititi denar pred inflacijo, potem tega milijona ne boš imel. Zdaj, če se vrnemo na tvoje vprašanje, ko jaz postavim si neki cilj, pa še sploh, ko jaz tega nisem dosegel, danes jaz lahko tebi lažje povem, kako do milijona ali neto premoženja, ker imam izkušnjo svojo, pa imam tudi izkušnjo ljudi, ki so, ajmo reči, z neke mojimi nasveti, ali pa z navodili, ali pa s tem, kar sem se jaz od drugih naučil, ali pa tudi od drugih to dosegli. In je neki način, ajmo reči, sistem, kako to ustvariš. Vidiš patterne, vzorce. Tako, vzorce, pravila. Zdaj jaz, če se teh pravil držim, načeloma bi mi moglo ratati. Aha, koliko pa misliš, da je, recimo, popolnoma se drži 100 ljudi teh pravil? Večina se jih ne. Ne, ampak če bi, recimo, imamo vzorec ljudi, 100 jih je, in popolnoma upoštevajo pravila in navodila. Zdaj, če bi upoštevali samo navadno pravilo, porabi manj, kot zaslužiš. Okay. Je prvo. Je tak? Vse veš. Večina se tega ne drži. Že, če nekomu reče, če hoče shujšati, naj poje manj kalorij, kot pa jih zaužije. In zdaj reče moj ata, lahko, Smiljan, jaz nič kaj takega ne jem. Jaz samo 2-krat na dan jem. Pa pogledaš hladilnik, pa vidiš, kaj je not, pa ne rabiš 2-krat samo jesti na dan, samo enkrat je dovolj, če tisti ješ. Ker potem reče ljudje, ja, vse pa ne pojem veliko, ampak tisto malo je veliko kalorij. Što praznih, kaj pa so to kalorije? Zdaj pa on ne ve, kaj so kalorije, pa koliko je ena, ne vem, protein, beljakovina kalorij, koliko je ogljikovih hidratov kalorij, kaj je riž, kaj je tisto. Če ga to naučiš, to pomeni, da razume, kaj to je, potem bi še mogel vagati, mogel bi se meriti, mogel bi se slikati, da vidi, kako to vpliva, pogledati, koliko kalorij potroši za korake, potem ti lahko dobiš en sistem, je tak? To je v racionalni sferi, pa v sferi informacij, pa znanja. Okay. Ja. In še pol, če imaš enega trenera, da te spremlja, je še toliko lažje. Isto je v financah. Samo koliko ljudi bo pa se pol tega držalo? Tvoje vprašanje je bilo. Pa z malo.
Zato, ker še kaj druga. Vprašanje motivacije pa vzorcev. Pa zakaj, pa razlog, zakaj. Ne? Ampak če se pa pogovarjamo o denarju, je pa tu že tako ali tako ogromno podzavestnih prepričanj zadaj. Ti kot da bi da na gas pritiskaš z drugo nogo, pa še bremzaš. Ne? Je tako ponovadi, kar se denarja tiče. Ne? Rad bi bil uspešen, rad bi imel denar, greš v šolo, se učiš, napreduješ, istočasno pa govoriš, denar tako kvari ljudi, pa ni pomembno. In to so taka globoka prepričanja, dobesedno, ko je bremza gas. Ne? In to te vzorci se naberajo hitro v otroštvo. Ne? In ti podzavestno počneš neumnosti, ne, da zgubljaš denar lahko, ali se ga rešiš, ne vem kaj, ne vem, tak primer, ko je hčerka prišla domov, pa je rekla, da a smo mi bogati, ne. A smo mi bogati, pa vidiš, da je cela frustrirana, ne, in da so jo zafrkavali, da smo mi bogati. In veš, neka emocija se okrog te besede bogati nabere, se zasidra, pa ti otrok sploh ne ve, kaj pomeni, ne, ker če vprašal, kaj pa pomeni biti bogat, pa ona reče, ne vem. Torej, samo je, da noče biti. Noče biti, zato ker so drugi zafrkavali, to pomeni, da ni bila del njihove družbe in vi ste taki, se pravi, nekaj z nami ni okej. Aha, zdaj pa če še reče, ker imate denar, pa imate to, pa pomeni podzavesti, denar ni fajn imeti, ne, istočasno zdaj ti hodiš šolo, se učiš, probaš najti službo, si priden, varčuješ, ne. Na koncu imaš pa to v glavi, biti bogat ni okej, ljudje te bo izločili, ne, in potem začneš, ali napačno investiraš, ali greš nekam in ker se sabotiraš se. Ja, ker hočeš zgubiti, v bistvu podzavest hočeš zgubiti nekaj, kar je lahko razlog za to, da te drugi ne sprejemajo. In če je to denar, se ga boš ti znebil, tako ali drugače. Ne? Bo prišel nekdo, ko te bo krog prinesel za nekaj denarja, pa bo tisto, kar si ti prevrčeval 20 let šlo. Ne? Tako da glede na denarja so to res globoke stvari. Tako da ni samo to, je pa res, da če se pa držiš pravil, manj potroši, kot zaslužiš, najprej plačaj sebi, ne vem, 10% od svojih prihodkov pač nameni za sebe, pa potem začni trošiti, je rekel Warren Buffett, ne, ker bogati najprej dajo na stran zase, ne, nekaj, potem trošijo, siromašni pa najprej začnejo trošiti, pa če kaj ostane, začnejo za sebe dajati na stran, ne. To ti je pa v bistvu potem povezano tudi z disciplino na nek način, ne. Pa z sistemom, avtomatizacijo vsega, pa konstanto. Pa potrpežljivostjo. Mi pa vsi radi na hitro nekaj. Ampak a se ti kdaj zdi, da so te v 90-ih, Tony Robbins pa podobno, glih uporabljali ta vzvod v psihi, hočem hitro nekaj in ta mi obljublja, jaz te lahko tja pripeljem, zelo je enostavno, zelo je hitro. Ja. Vsak lahko, ne, vse veš, kakšni so marketinški v bistvu polja, ne. Vsak lahko, pa hitro je, ne. Ja. Da se glih to uporablja, da ljudi not povleče, ne. Pa jaz mislim, da mi si bi želeli, da bi bilo hitro, ne. Seveda. Mislim, organizem hoče čim manj energije porabiti, za čim večji outcome. Outcome, ne. Se veš, tudi preparati za hujšanje se tako prodaja, ne. Ne boš rabo nič narediti, pa samo ležiš, pa gledaš televizijo, pa čips, ne. Je tak, ne, pred televizorom. Zakaj bi zabijali ure in ure na fitnessu, če lahko? To ljudje hoče slišati, je tak. Ja, težko je resnico prodajati, ne. Ja. Ker je neprijetna kdaj. Veš, koliko bolečin je, da priješ ti do enega cilja. Ali je to v oblikovanju telesa, ali je to v denarju, ali je to biznis, ne. Mislim, da če bi podjetniki danes vsi povedali pač brutalno resnico, kaj podjetništvo pomeni, marsikoga bi odvrnili od podjetništva, ne. Ker podjetništvo ni za vsakega, ne. Ne bi ga niti svetoval, ne. Zato, ker jaz mislim, da je to je toliko pritiska, ne, da ga človek, ki emocionalno ni zrel ali pa inteligent, ne more prenesti, ne. Jaz rad rečem, ne, da če hočeš biti uspešen v biznisu, boš mogel obvladovati 4 stvari, ne. Eno je stres, ne. Ker vsakdo, ko se loti biznisa, reče, jaz pa znam to delati, ne. Pa ker imam
neko spretnost ali pa sposobnost ali pa znanje, se grem biznis, ne? Ali pa nekdo reče, imam idejo za produkt, ne? To je pa res unikatna ideja, tole bomo naredili, to bo ljudje kupovali, ne? Bilo kaj, ne? Ali pa, jaz se znam iti marketing in znam Facebook oglaševanje in tu bomo razturili. Vse to so te, bom rekel, produkti, ideje, način komunikacije, vse to ti lahko imaš, ampak kaj se bo pa vse vmes dogajalo? Če ti ne boš znal obvladovati stresa, ki pa bo nastal, ne vem, kako boš vse to lahko izvajal, je tako? Naslednja stvar je pritisk, ki ga boš čutil, ne? Že zaradi stresa, zaradi raznih stvari, ki se bojo dogajale, ali so kontrole, ali je to nekdo ti meče polena pod noge, ne? In če ne znaš handlati ta pritisk, ali je notranji ali pa zunanji, ne, boš počel dobesedno enega dne, ne? Pol so to še emocije, ne? Ker greš skozi taki roller coaster emocij, da v biznisu si ti lahko zjutraj ful navdušen, čez 1 uro si pa že dal, ne? Sploh če si v prodaji, ne? Ker prejšnji dan ti je nekdo obljubil, kaj bo drugi dan kupil in zdaj ti je scancela, se že doživel to. Ja, seveda. Pa milijonski biznis je bil, je tak, na mizi, je tak, vse sem naredil, jaz sem mu prodal idejo, pa ko bi mogel podpisati z mano pogodbo, je pa podpisal z enim drugim, ne? To so emocije, razočaranje, upanje, pričakovanja, ne, so pa še ena četrta stvar, ne. Ta, bom rekel, management, expectations management, ne, obvladovanje pričakovanj, ne, ki jih ti imaš, ne. Kaj bi se naj po tvojem mnenju zgodilo, kaj bi ti naj dosegel, kako bi se naj nek posel ali pa neka ideja odvila, oziroma kako bi se naj ljudje do tebe obnašali, ne? Ta pričakovanja, pa tudi do sebe ta pričakovanja, ki jih imaš, kakšna so previsoka, so preniska, ne? To 4 toliko vpliva na uspeh v biznisu pa v življenju, da je po moje bolj pomembno, kot pa vse ostalo, kar sem prej naštel, ne? Ker na vseh seminarjih, ko recimo vprašam ljudi, kaj je pomembno za uspeh v življenju, ali pa podjetnika. Zdaj ni važno bilo, ali so bili ljudje, ki se ukvarjajo z biznisom, so lastniki podjetij v dvorani ali pa nasplošno. In ko rečeš, kaj je potrebno za uspeh podjetnika? Če jaz tebe vprašam, kaj je potrebno za uspeh v življenju, kaj treba imeti? Prav za podjetništvo govoriš? Ali pa tak, uspeh, evo. Ja, jaz mislim, prva stvar je vizija, a ne, se pravi, da ti vidiš, kam pluje ladja. Ja, super. Da imaš karizmo, da te, ki veslajo na ladji, da ti zaupajo, da bojo veslali. Ja. Jaz mislim, da to dvoje je najbolj pomembno. No, super, si začel in tako vsi začnejo. Potem pa začnejo še, moraš imeti cilje, si rekel vizija, moraš imeti upanje, da ti bo ratalo, moraš imeti pogum, moraš imeti samozavest, dobro samopodobo, je tako? Vse to je v karizmi nekako noter, ne? Ker če nimaš tega, ti ljudje ne bojo zaupali. Samozavest je drugo. Ne? Ja. No, ampak če pogledava, noben ni še do zdaj začel, moraš imeti dober produkt, brez dobrega produkta uspeha ne bo. Ne? Jaz mislim, da to je tudi malo v viziji noter zapakirano, ne? Produkt, ne? Ampak tak ima te dve, a ne? Pa recimo močno željo ali pa travme. Frustracije. Iz otroštva, da bo najdu nekako pot. Saj jaz sem tako v svojem življenju videl v svoji okolici, pač najdu je nekje neko pot. Tako da, pa optimizem, se mi zdi. Optimizem, ne. No, in vse, kar sva naštela, je v bistvu v tebi. Ne. Ostalo je pa vse nekaj, kar jaz lahko kupim. Ali pa se naučim, mogoče lažje kot pa tega, kar sva prej naštela, ne? Ker je neotipljivo. Ne? In potem vidiš, da je za uspeh, je pa, ali v biznisu ali življenju so pomembne vse te stvari, bolj mehke. Ne? Jaz ne morem iti v trgovino pa reči, Klemen, daj, imaš čas, greva v lekarno po 2 kili upanja na boljšo prihodnost, ne? Pa po 2 deci samozavesti, pa 1 flaško poguma. Ne? A veš, koliko ljudi bi danes... Ko jih vprašam, kdo od vas bi veliko več stvari naredil na osebnem pa poslovnem področju, če bi imel malo več poguma pa samozavesti. Na boljšem bi bili, ja. Veš, kaj se mi zdi, da družba, recimo, ko to sliša, ne, kar si govoril, recimo, te stvari so v tebi noter, si rekel. Ne? Se mi zdi, da ena komponenta, če res govorimo o uspehu, ki je malo večji, je komponenta sreče.
Ja. In se mi zdi, da ko nekdo to posluša, ne, Ja. reče, ok, te fantje malo zanemarjajo pomen sreče Ja. in ko je njim uspel, tudi zaradi sreče, Ja. zanemarjajo vpliv sreče in poveličujejo lastnosti, Lastnosti ki svoje. so v njemu. Ja. Se pravi, svoj ego buildajo gor, Ja. zmanjšujejo pomen sreče Ja. in potem nam govorijo, da nimajo teh lastnosti, ki jih mi imamo. Ne? Ja. In se mi zdi, da imajo dober point. Ja. Sicer ti to ne pomaga v življenju, da preveč daješ na srečo, ker je Ja. nekaj zunaj tvojega vpliva, si ti se lahko postaviš na mesto, pa boš imel več sreče, Ja. ampak res ta kaos vesolja, kaj se enemu zgodi, pa drugemu ne zgodi, na to nimamo vpliva. Ne? In se mi zdi, da moramo biti malo ponižni, ali kako bi rekel, Sigurno. ali razumeti to celoto tega, da pač eni ful nimajo sreče. Ne? Ja, jaz to srečo mogoče rečem pravi čas, mogoče, ali pa timing, ali si ti pravi, Ja. je tvoja Koga ideja. si spoznal? Ja, mislim, takle. Ja. Si ti danes si v pravem času, na pravem mestu, jaz pravim, ne, pravi trenutek je, ne, ampak če pa ti nisi prava oseba, ne, pa pol tega ne boš videl, pa zagrabo. Ne, in to je to. Seveda, jaz se tudi večkrat sprašujem, ne, a vse, kar sem do zdaj naredil, je bilo veliko sreče. A je bila sreča, da sem začel leta 97 s tem biznisom? Ali je zdaj drugače, če začneš? Ali je bilo takrat težje, oziroma je bilo lažje takrat, ali je zdaj lažje, ali je bilo težje? To je vedno diskusija. Tak? In kako vidiš? Sigurno je bilo težje takrat kot danes. Z vidika razumevanja ljudi o teh produktih, ki jih jaz prodajam. Ne? Če se menimo v zavarovanjih pa v financah. Ne? Razumevanje, znanja je bilo veliko manj, konkurence tudi veliko manj. Tako da, nekaj plus, nekaj minus. In zato je sploh težko govoriti o tem, ne, kdo je zaslužen, kdo ni, ali je zgoraj Bog, ali je sreča bila, ali si ti to naredil. Jaz mislim, da celo tako se ti lahko zgodi. Ne. Ti imaš nek biznis v eni državi, pogoriš pa v drugi del, ali pa pogoriš. Ne. Ja. In kam za veze? Mislim, a si ti zdaj neuspešen? Ali zdaj, boš rekel, drug trg je, druga država je, druga mentaliteta je, ali na koncu pa pridemo do tega, ne, da sam vsega tak ne boš mogel narediti, da boš ljudi rabo okrog sebe. Tako da je bolj od tega odvisno, s katerimi ljudmi delaš, pa s kakšnimi ljudmi se obkrožiš. Ne. No, kaj sem hotel reči glede te sreče? Ja, Tiger Woods, mislim, da enkrat rekel, ne, ko je en udarec zadev, ne. In je res, ne vem, še celo klip je nekje bil, sem ga zgledal, je bilo res nemogoče šat, ne. Pa eden z občinstva pravi, to pa si imel srečo, ne. Pa pravi on, the more I train, the more luck I have. Ja, ima point, ampak zanj sem, kolega mi je poslal neko niti ne raziskavo, ampak teorijo o tem, kaj mi smo odraščali v 90-ih. In imeli smo že stike z videoigrami. Takrat so bili te Nintendo, pa Tetris. Mi smo imeli že malo bolj napredne. Ampak sem sam Tetris imel, to je bilo najbolj napredne. Ampak da v bistvu je neka teorija, da v 90-ih, mogoče celo v 80-ih, so bile igre težke in zgubil si velikrat in si mogel iti spet na začetek. In tudi ni bilo tazga nabora iger, da bi ti lahko, ta igra mi je pretežka, bom šel zdaj eno drugo igrati. In to mi je ful dal zamisliti, ker se spomnim svojega otroštva. Imel sem mogoče 2 igri na voljo in ko sem se zataknil, sem v bistvu toliko časa probavil, da si tam zmagal. Da si nekako rešil problem, ki ga imaš, ali si tega težkega bossa premagal, ki se ti je zdel prej nemogoče, ampak ustrajal si. Ne? Včasih po tedne, 2 tedna si bil na eni poziciji in si ustrajal. Ne? In zdaj so se igre malo spremenile, ful so lažje, se to je splošno znano, ful vodite za roko, vse je napisan. V bistvu redko katera igra pripelje igralca do tega, da ima občutek, da je zataknjen
ker se dopamin takrat ne sproži. Ja, v bistvu mora biti flow. Pa ga zgubijo. Ne? Pa ga zgubijo in na drugo igro gre. Ja, pa gre na drugo igro. Ja. Tako. Takrat jih pa ni bilo, ima smisel, absolutno ima smisel. In kako je to, če ti odraščaš v takem okolju, a ne, ti v bistvu prevzemaš vero ali pa način delovanja, da je treba kljub fejlanju Ja. Probati še na drug način, pa se izboljšati, pa boš pol zmagal. Ja. In to mi je dalo ful za misel. Ni to sicer znanstvena, nobena študija, samo neka teorija, zdi se mi zelo smiselna. Ne? In tukaj, ko smo o sreči govorila, prišel sem do tega zatika, nisem imel sreče, odneham. Ja. Zdaj pa, kolikrat ti lahko probaš, in pol najdeš srečo. Ja, mislim, pri lotu moraš imeti srečo, ne, da zadaneš. Se moraš pa igrati. Ja, moraš pa igrati. Torej, če večkrat igram, na nek način treniram, ampak tam pa res nič ni odvisno od mene. Ne. Tiger Woods je vse treniral, pa je videl, da če bo več treningov naredil, bo mogoče večkrat srečo imel. Ne. Ja, pa loto so res slabe možnosti. Mislim, ni pametno, po mojem, z tega sejti. Ne. A si igral kdaj? Verjetno sem kdaj. Polka sem začel malo računati verjetnost, sem rekel, to je pa brez veze. Jaz sem, po mojem, dvakrat izpolnil loto listič, pa dvakrat sem igral v kazino slot mašine. Enkrat, ko smo šli na absolventski izlet v Grčijo, sem imel en kovanec in tak ali tak nisem imel denarja, ko sem šel tja. Sem rekel, kje bom jaz 3 tedne izdržal. In oni so tam igrali, jaz ker smo bili na ladji, v Grčijo še šlo z ladjo, pa jaz ne vem, kak je bilo, ne vem, koliko je bilo to $, ali kaj. A kaj je že bilo, ne vem, vse ne vem. V glavnem jaz vržem enega not, pa stisnem dol, pa ko je začelo ružiti, to je letelo ven denarja, da sem jaz 14 dni lahko pil vsaki dan. Je sprav neki si zadev. In poslušaj, meni so pol pregovarjali, stari, ti imaš srečo, daj še igraj, ne. Niti enega kovanca več, nisem tam noter dal. Jaz sem svoje dobil, jaz ne rabim več sreče probavati. In enkrat je isto bilo, ko smo z sodelavci imeli en seminar v kazino, je bila dvorana, pa smo dobili za vstop, mislim, da 20 €. Pa jaz grem tja, vzamem tiste, ne vem, žeton ali kaj, stisnem na one sadeže, priletijo 320 €, vzamem 320 €, pa grem domov. Tako da nisem za igre na srečo sploh ne. Nazadnje sem pa igral v Španiji, zdaj, ko sem bil, v Ameriki sem bil v Miami, ko so imeli taki dobitek, pa so vsi stali tam na blagajni, sem rekel, kaj te stojite tu? Pa ne vem, kakšni milijoni so bili v Miami. Pa sem še jaz izpomnil, ker mi je taksist rekel, Jujo, ste igrali, ne vem, našo. Sem rekel, nisem igral, pa sploh nikoli ne igram, nisem že 100 let igral. Pravi, to je velik dobitek, pa sem si mislil, veš, kaj pa če je bil poslan, da jaz grem z Amerike z 10 milijoni. A verjameš v take stvari? Ni je dobil? Ne, a verjameš v take stvari, ki si rekel signal, si dobil? Ja, verjamem, ja. Verjameš? Ja, verjamem. Daj malo več o tem povej. Kaj verjameš dejansko? Veš kaj, verjamem, da ljudi, ki jih srečamo z nekim namenom. Ok. Ki ga ne prepišemo za nazaj pol, ampak dejansko nekaj obstaja. Ja, mislim, ti lažje ga prepišeš pol za nazaj, ne? To se strinjam. Sam zdaj, če ga pa lahko 5-krat že prepišeš, pa začneš lahko verjeti, ne? Ampak zdaj, kje se je zdaj to zgodilo, prej ali kasneje, kaj je bilo, ali se je izkušnja zgodila, pa je potem potrdiš, ko nazaj razmišljaš, ne? Ampak jaz vseeno mislim, da ima vsak človek ima nek smisel v tem življenju. Je res, ti imaš svoj neki smisel, namen, ne? Zakaj se srečamo? Pa nam nekdo pride na pot, je pa čist, a bomo mi takrat v nekem takšnem emocionalnem, čustvenem stanju, da bomo videli, ali je to priložnost, lahko je tudi opozorilo. Lahko je celo gremo bolj duhovno, pa rečemo, če je to karma, pa se ti ene stvari pol dogajajo, ne? Ampak jaz verjamem, da ko nekoga srečaš, da ti ta človek kakšno sporočilo nosi v sebi ali zate, ne? In ne vem, odkje bi lahko to nastalo, ampak toliko, recimo, eni ljudje ti pridejo na pot zato, da ti pomagajo, eni ti pridejo na pot zato, da ti pomagajo s tem, da ti najprej odmagajo, ne? Da te nekaj naučijo. Ne? Ja, ali pa da te nekaj naučijo. Recimo, ko me vprašaš, če bi jaz danes bil tu, verjetno jaz danes ne bi bil tu, če ne bi bilo ene osebe, in to je bil načelnik uprave za notranje zadeve Ljubljana, v času, ko sem jaz služboval kot kriminalist, na oddelku za gospodarsko kriminaliteto po končanem študiju na pravni fakulteti.
bi jaz takrat sem imel priložnost, da postanem, če se vrnem samo nazaj na tisti plato, ko sem se odločil, da bom najboljši kadet, pa 4 leta zavrtim naprej, sem res bil najboljši kadet. So me izbrali, pa bi lahko 3 drugi tudi blizu ocenami, ampak so mene izbrali. Zdaj, zakaj so mene izbrali? Jaz pač temu pripišem, da sem jaz sigurno ne poznam njih 3, ampak vse za enega vem, 2, da pa nista molila Oče naš pa molitev vsak večer pred spanjem, da bi bila najboljša. Jaz sem jo pa. Okay? In to vsak dan. In tudi ne poznam od tistih 3 koga, ki bi, zdaj vemo, da je to vizualizacija, vizualiziral sebe na odru pred množico na stadionu, da imam govor in dobim za nagrado pištolo. Ker ko sem končal jaz prvi letnik, je tista generacija, ki je odhajala iz šole, to je bila 18, pač nekdo bil, Rafko Viltužnik je bil takrat še moj sosed v Ožbaltu, najboljši kadet. In jaz sem to videl. In ko sem jaz to videl njega, kaj gre po rdeči preprogi, jaz sem sebe vizualiziral na rdeči preprogi. Vsak večer sem si predstavljal, da jaz grem, pa nisem knjig prebral. Zato pravim, ljudje imamo nek instinkt, vsi vemo, kaj počnemo včasih, ampak mislimo, da neke stvari ne pomaga. Zdaj, to je manifestacija, ne vem. Vse si sam prebral teh knjig ogromno, pa imaš svoje mnenje. Ampak jaz verjamem v to. Jaz tudi. Ja. Ok, jaz verjamem v to, zato ker ne vem, mislim, zdaj, ko sem to rekel, so mi merolinci šli po hrbtu, Pa se vprašaš samo, zakaj pa danes še ne počneš do nekatere druge stvari, to tako močno, No, in potem, ko sem jaz šel na višjo šolo, sem bil še tam najboljši, pa na pravni faks, in potem na gospodarsko kriminaliteto službovati in se je pojavila možnost, da postanem asistent na višji šoli za notranje, kjer sem prej diplomiral, In oseba, ki bi morala to dovoliti, jaz sem naredil spremne izpite, bil sprejet. To pomeni, da bi jaz bil asistent na katedri za kriminalistiko in kriminologijo. Poslali bi me še na FBI ali pa na CIO na študij, na izpopolnjevanje. Wow! Lahko bi podajal znanje. To si želel? Ja, pa učil bi se, to je bilo, res mi je bilo, pa podajati znanje, pol sem takrat že ti začutil, čeprav na spremnih sem imel strašno tremo. Sem bil v nezavesti na pol, ko sem moral predstaviti neko temo. A res? Ja. Sem kar šel spat popoldan, pol sem bil toliko zmatran. Ampak meni ta načelnik, ta oseba, je bil verjetno poslan. Jaz pravim, je bil poslan, da ni dal dovoljenja za interni prehod v policiji. Iz delovnega mesta kriminalista na delovno mesto asistenta. Ni se strinjal. Jaz pa to nisem formalno dobil odgovora, ampak neformalno prek si zvedel, da me on ne bo pustil. To je bilo proti koncu leta. In to pomeni za mene, on je dobesedno zaprl vrata v tole mojo boljšo prihodnost. Da bi mi pravzaprav odprl še malo večja vrata. Tako da so osebe, ki ti pride na pot, lahko pomočniki. Ampak takrat nisi videl. Takrat sem bil jezen, besen, razočaran, jezen, depresiven, jokal. Ampak jaz sem dal odpoved čez 3 dni. Sej preden greva pol naprej, kako se ti je dogajalo, mi je tole za vizualizacijo pa manifestacijo si govoril. A lahko bolj natančno mi poveš, kaj dejansko verjameš, da se tukaj dogaja? Ena stvar je, če se ti močno povežeš, se verjetno si izkusil. Pa molitev si še rekel. Ja, se molitev za mene je neka vrsta afirmacije. Čeprav pustimo Oče naš, ampak ta molitev, ki sem jaz svojo imel, v bistvu je bila, dragi Bog, daj mi dovolj samozavesti, pa moči, pa znanje, energije, da bi postal najboljši dijak srednje policijske šole, da bi šel naprej študirati, da bi bil tam najboljši, da bi šel na pravno fakulteto. Jaz sem to imel, še imam danes podzavesti to. Kako si pa imel ta odnos, a Bog je bil ta krščanski Bog, ali sem neka sila? Jaz sem, mislim, se veš, na vasi so včasih bili kar verni, se je hodilo v cerkev, tako da jaz sem bil v cerkvi hitro izpostavljen. Potem sem bil tudi ministrant v cerkvi. Tako da sem bil ob Bog župniku. Pa potem sem bil mežnar, veš.
Škaj mežna. Tako, kako keške iskati. To ti je šlo, ha? Ker sem videl, da je kdo dal težko denar ven žepa. Sem tako dolgo cinglo tam, da je rdeč postal, pa le nekaj dal noter. Ker smo točno vedeli v vasi, kdo ne da denara, ne, vse veš. On ga ni dal, pa si mal pocinglo, ne. Da bi bilo ved, ja. Tako da, veš, tudi so oni vedeli, zakaj je zvonec tam gor, veš. Vse so verjetno ljudje gledali, kdo da, kdo ne da. Ja, ne, in potem je bilo to, ja. To je dobra psihološka fora. Ja, jaz, veš, tako da se veš, da so te vzgajali v tem, ne, duhu, ne, zdaj, a verjameš v Boga ali ne, ne. Ampak ta manifestacija, ne, recimo, ki sem jo tudi doživel, je to, da ko nismo mogli imeti otrok, sem jaz v bistvu, ko sem pač imel več z teh seminarjev, motivacijskih, sem na koncu ljudi vedno pelal skozi proces, da so si zamišljali cilj sebe čez x let, pač kaj so si zadali in potem sebe zamišljali v nekem okolju, kjer se je to zgodilo in skušali si z dihanjem, z čustvi priklicati te občutke, kako se počutiš, ker ko ti glasbo slišiš, padeš not z emocijami, ne. In jaz sem vedno v tem procesu pač vizualiziral, kako imamo 2 otroka, ne. Enega fanta, eno punco, pa tako sem si jih predstavljal, da stojim na terasi svojega apartmaja, kateri gleda na morje, spodaj je pa plaža, levo je pa v garaži Bentley. Tako sem si probal vse cilje v eno sliko spraviti, ne. Bentleya nisem nikoli vozil, ampak če danes pogledam, ne, je prišel k meni na teraso, na apartma točno tako zgleda, ne, apartma pa terasa, pa skoraj v morje skočiš, pa plaža je spodaj, pa 2 otroka, ne. Tako, veš, in ko sem tisto vizualiziral, ali pa še, bom rekel, z muziko probal priklicati te občutke, to jaz sem jokal. Tako da, po moje se ti toliko povežeš z tistim, kar se še ni zgodilo zdaj, a je to... A se naravnaš nekako na to frekvenco? Da se to pol lažje zgodi. Tak se reče, ja. Jaz nisem tak strokovnjak, da bi sigurno verjamem v to, da ima vsak človek svojo frekvenco, pa da vibriramo in da to ima svojo frekvenco, pa da vibrira, zato je pač otipljivo, ne. Tako da, ja, veliko sem jaz pol bral to, pustimo secret, skrivnost, pač je bilo malo bolj, bom rekel, enostavno vse to prikazano, ne. Ampak če gledaš tiste filme Down the Rabbit Hole, pa kvantum fiziko malo pogledaš, ne, pa kako te atomi pa partikli reagirajo, ko je opazovalec zraven, da se začnejo drugače transformirati. Mi je bilo to toliko fascinantno, ne, da potem že res verjameš v to, da neke stvari pa lahko si sam skreiraš. Sam hudiče potem, ko pa nekih pa ne moreš, ne. Nekih pa ne moreš, ja. Ja, in potem pa začneš malo dvomiti, ne, veš, si misliš, če pa to je šlo, tole pa zdaj ne moramo skreirati, ne, kje pa zdaj, v katerem grmu pa zdaj tiči zajec, ne. Ja, ne, ful zanimivo, da si to omenil. Ja. Recimo, glede manifestacije, jaz nikoli nisem šel v metafizične sfere, čeprav sem odprt do tega, mi ne razumemo vsega. In jaz tudi vem, da vse, kar zdaj jaz zaznavam, se v bistvu v meni pojavlja, ker pač do tebe nimam dostopa, ne? Jaz vidim sam odboj neke svetlobe in ti se v meni v bistvu skreiraš. In vse, kar zaznavam, je v bistvu v meni, ne? Tako da imamo veliko večji del z realnostjo, kakor si priznamo, ne, da smo ločeni. Jaz sem v tem vesolju in vesolje je ločeno od mene. To je dosti bolj prepleten. Ampak vse, ne, se spomnim, ko sem delal izpit za avto in takrat, ko sem delal izpit, sem same avtošole videl. Posod. Ja. In to je bilo noro. In jaz sem vedel racionalno, da ni več avtošol zdaj. Ampak jaz sem bil naravnan na avtošole, ker so pač del mojega življenja zdaj bile. Ne? In jaz tako verjamem, da ti se naravnaš, realnosti ne spremeniš zares, ampak ti spremeniš svoje zaznavanje realnosti, kar je skoraj enako. Skoraj enako je. Ne? In v bistvu nekako čez mikrointerakcije, čez mikrostvari privlačeš stvari nase. In to ne rabi biti nič metafizičnega, to je čisto racionalno. Absolutno.
Ja. In to, kar si prej rekel, če imam jaz slab odnos do denarja, boš z mikrointerakcijami sabotiral sebe, to. da boš prišel do tega. Točno to. Tako da mogoče tako, a ne, nekako. Mislim, fokus, tam, kjer ti gre v bistvu tvoja pozornost, ne, tam bo šla tudi energija, ne, tja, tvoja. Ja. Ker verjamemo, mislim, da če gledaš mislim, vse so bili preizkusi narejeni, ne, da so imeli ljudje, a pa lahko sam narediš, ne, probaš doma, kdaj dati 2 roži na okensko polico, ki sta, bom rekel, dovolj razdalje narazen, ne, pa še vseeno sta izpostavljeni isti svetlobi, ne, pa pojdi pa vsak dan eni govori grde stvari, ne, pa je zmerjaj, ne, drugo pa lepo hvali, pa je božaj, ne, pa lepe besede govori, pa pogled, kaj se bo z njima zgodilo, ne. Čudež, ne verjameš? Nisem. Probaj. Probaj. Ja, mogoče moram res probati, ampak ja, tok nisem šel delač, ampak ja. Jaz sem celo gledal, kak trava raste včasih. Ja? Smešno je, ne, ampak to sem enkrat res enemu dal nalogo. Ko sem želel ljudem dopovedati, da vsaka mala stvar, ki boš jo naredil na sebi, se bo enkrat nekje poznala. Ampak ti je ne vidiš, je tako? Ja, nič ni za manj. Ne, se pravi, če ti jaz rečem, poslušaj, če boš prebral eno knjigo na leto, je boljš kot nobeno. Zdaj, katero je vprašanje? Viktorija Holt ni nujno, da ti bo pomagala, ne? Lahko pa, da boš ti napisal neki roman, pa boš najboljši avtor, ne? Ampak veš, v smislu, dej preberi, ne vem, 20 minut na dan beri nekaj za osebnost narast, neko področje, ki bi ga mogel izpopolniti, ne. In boš videl, kaj se bo zgodilo v leto 2, 3, 4, 5. Potem ljudje seveda ne vidijo takoj rezultatov svojih. Pol pa sem jaz enemu rekel, zdaj pa, ker vidijo pa drugi, da se spreminjaš, ne, prej kot ti, ne, je res. In sem jaz enemu fantu, ki je imel taki fotoaparat, ne, rekel, da ne gre slikati, kak trava raste, ne. Pa kak rastejo spomladi, zdaj, ko bo zvončki, pa bolj te cvetovi, ne, na drevesih, ne. Pa on je rekel, kaj si ti normalno? Kaj ti trava kak raste? Sem rekel, ja, ker če mi dva gremo zdaj, ko bo sneg bo skopnel, pa bo začela trava poganjati. In če se mi dva vsedemo, vležemo na travnik, je tak, in začnemo to travo gledati. In lahko gledava 1 teden, 2, 3, pa ne bova videla, da je zarasla, ne. Bova videla, ne bova videla. Ne. Videla bova samo, če bomo jo danes pogledala, pa prijemo čez 3 tedne. Je res, da je razlika. Pa še to ni nujno, ne, da boš hiter opazil, odvisno od dni. In potem sem jaz dal nalogo, da mislim, da na teden ni sliko trava, vedno isti poziciji. In potem ti vidiš, kako to trava raste. In jaz rečem, pozglej, 1 knjiga, 1 stran, 1 mesec, 1 teden, to si zdaj ti. Ti ne vidiš, da je trava zrasla, ampak je za 10 cm više. Ne? Ja, to je zgleda neko potrpežljivost, hočeš izpostaviti. Potrpežljivost pa konstantnost, pa majhna dejanja, majhni koraki pripeljejo lahko enega dne do tega, da ti rečeš, vse ne morem verjeti v to, kaj se je zgodilo. Ker vse na nek način kulminiralo v enem trenutku. Ne? Tvoje izkušnje, tvoje leta, tvoj input skozi knjige, skozi seminarje, skozi interakcije z drugimi ljudmi in potem enega dne rečeš, uspelo mi je čez noč, ne? Zdaj se pa poklopilo nekako. Ne? Ja. Zdaj, kaj je to poklopilo? Ampak če se vrnemo na to energijo, absolutno, ne? Jaz sem šel tole, sem se spustil, vse je težka kvantna fizika, pa to za razumeti. Ne? Ja, verjamem. Ne, ampak je vse v bistvu z energije sestavljeno, vse je energija danes. Ne? Je pa res, da pa v eno tako skrajnost, da gre človek, da pa pol samo v to verjame, ne? Pa nič ne naredi, pa samo meditira, ne? Pa se gre duhovnost, ne? In iz tega potem misli, da se bo vse ostalo zgodilo. Jaz mislim, da je ta meja med tem biti v realnem svetu še zmeraj z eno nogo, z drugo pa vseeno, bom rekel, se dotikati nečesa, kar ne moremo dokazati še zmeraj. Seveda znanstveniki če dalje bolj to dokazujejo, ne? Ali pa bom rekel, potrditi, da je pa temu res tako. Jaz mislim, da vse vpliva na eno in drugo. Ne? To, kar boš ti naredil, če nič ne boš naredil, pa boš samo verjel v to, da se lahko kaj zgodi, samo sebe se ne bo zgodilo. Ne?
Ja, mislim, da ne. Čeprav bo kdo potrkal na tvoje vrata, ne? Pa še rekel, da si ga zmanifestiral. A poznaš tisto zgodbo o poplavi, pa temu vernemu človeku, ki je... A poznaš? Ja. Ko je rekel, da ko je v bistvu... Molil je, ne, da bi ga Bog rešil. Ko so bile poplave, ne? Ja, molil je, da bi... Pa čovn pršel, pa ne vem, še par stvari, ne? Ja, čovn je pršel, da te rešimo, ne? Pa gasilci, ne? Pa je rekel... Ne, sej jaz v bistvu zaupam Boga, Bog me bo rešil. Ne? In pa je 3krat prišel čovn in je on vedno imel ta odgovor, se me bo Bog rešil. Ne? In pa je umrl in je prišel pred Boga in rekel, zakaj me nisi rešil? Pa je rekel, sem ti 3 čovne poslal. Ne? Ti bi mogel v bistvu takrat skočiti. Pa bi mogel vedeti, ja. V bistvu, ja, res je tako, ne, prepletje tega, da ti moraš nekaj narediti, pa to svojo življenjsko silo uporabljati vseeno, ne? Ja. V kombinaciji s temi stvarmi, ne? V realnem svetu, ne? V realnem svetu. Če pa to znaš povezati, je pa, bom rekel, lahko lažje vse, ne? Je lahko. A mi poveš od takrat, ko si, se pravi, tisti gospod, te ni poslal naprej ali dal dovoljenje za dovoljenje. Ja. Kako se je tvoje življenje pol odvijalo? Pa kako si do teh seminarjev prišel, pa top shopa, s tem, kar sva začela, to me res zanima. Ja. No, takrat, ko pač ta gospod ni podpisal, jaz sem dal odpoved. Ne? In potem sem šel se zaposliti na višje sodišče v Ljubljani. Seveda, bilo je veliko polen pod noge, ne? Ker takrat je bilo pač če ne moramo pomagati, bomo pa komu odmagali. Ne? In sem jaz to fejkal, da bom v bistvu šel v službo na Ministrstvo za obrambo, tako da so eni kolegi, ki so že tam delali, klicali na policijo v tem času, ker sem imel odpovedni rok, če me lahko dobijo, in ko so videli, da z Ministrstva za obrambo kličejo, so mislili, da grem tja, pa so tam probali me še onemogočiti. Jaz pa sem v bistvu šel sam na višje sodišče v Ljubljani. Takrat sem padel iz takratnih 1200 mark plače na 600, ne? Ker problem preživeti, ker če veš, da je bilo takrat najemnina enega sobnega stanovanja v Ljubljani 400 mark. Ne? 600 mark, to je bilo kaj, 300 evrov? Pa ja, recimo. Sam inflacija še. Ja. Pa tak, če bi rekel 1200 evrov ali pa 600 evrov, ne, sem padel dol, zdaj pa si mogel še za najemnino dajati. Mislim, da je bilo noro, da en cajt sem se švercal še tam v samskem domu na Iranovi, tako da v samskem domu. Kjer leta je pa to zdaj govoril? Ja, to je bilo, če je bilo 91. Vojna, pa sem šel iz šole na teren, ker direktno z vojne, pa potem še 4 leta faksa, 97, 98, 96, 97, 98, nekaj. Ne. In potem se je začela pač ta borba, kaj bom delal, potem sem poskusil vse, pa neke knjige bi prodajal, pa denacionalizacijske postopke sem hotel pisati, pa ni bilo to zame. Kaj je to? Denacionalizacijski postopki so bili, veš, premoženje se je vračalo, ne? In potem si pač imel sem kup spisov, pa si mogel vse to spisati. In jaz sem bil eden izmed teh, ki se je prijavil, pa so me izbrali od tistih 5, ne? In sem vzel tiste spise, nesem v tisto mojo sobo, zunaj prepeka, vročina, jaz pa moram tam pisati na računalnik, sem kar nazaj nesem tisti dan, pa sem rekel, dajte eno. Na računalnik? Ja, smo imeli že nekaj, ja. Tako da sem rekel, ne, to ni zame, ne. In potem v bistvu sem pa šel na en seminar, ker sem prišel v stik z zavarovalništvom. In potem se s tem začel ukvarjati, istočasno, ko sem videl, da pač ljudje, če sem jih naučil prodajati zavarovanja, ni bilo nujno, da so oni zaradi poznavanja produkta takšnega, kot tehnične lastnosti, ali pa če sem jih učil, ker če sem jaz znal prodati, če ni nujno, da bo oni. Ne? Torej sem mogel nekaj, kar sem jaz govoril, dati v neko pisno obliko. Ne? Čeprav nisem točno vedel, kaj počnem, ne? Danes vem, kaj sem počel, ne? Ker pač imaš neke vzorce prepričevanja, ne? Če prebereš knjigo Cialdinija, pa tisto vidiš, kako se ljudje prepričujemo, ali pa ga odprepričaš, ali pa vplivanje na ljudi na nek način. Potem sem pač napisal skripte, pa ljudi naučil. Ali so klicali? Ali so klicali, pa šli v živo, ampak sem jaz mogel iti z njimi, pa jih natrenirati. Tako da sem šel skozi ta proces, ampak bolj bistveno je to, da sem jaz spoznal, da če nekdo zna dobro produkt, da sploh ni nujno, da ga bo dobro prodal, ne? Ker opisati lastnosti produkta ali pa koristi predstaviti zaradi lastnosti tega produkta, to je druga stvar. Ne? In zdaj tudi, če sem jaz njih naučil prodajo, ni nujno, da so oni tam na razgovoru bili tako uspešni. Ne? Seveda so bili bolj, če so imeli nek
mušter, ne. Samo pol pa sem jaz videl, da pa njih moraš motivirati, pa če nimajo cilja, koliko bojo na dan naredili, pa na mesec, pa zakaj bi to naredili, pa koliko denarja hoče zaslužiti, pa koliko strank morajo imeti, pa zakaj bi to naredili, pa sanje se ne napišejo, ki se vidijo čez 5 let, pa take stvari. Pa sem pa videl, da to postalo zelo pomembno. In da tisti, kateri so imeli razlog, cilj, željo, pa da so bili na takšnih seminarjih, ne, da so bili pač bolj uspešni od onih, ki so samo na prodajne veščine stavili ali pa na znanje iz produkta. Ne. Malo so se mi smejali, takrat bom rekel, kolegi stanovski v zavarovalni branži, nekaj sem, pač so govorili, ja, bo šel k Smiljanu na seminar, tam boste po mizah skakali, ne, pa se smo res časih skakali gor po mizah, ne, ampak če vzameš izven konteksta, res smešno zveni, ne, ampak ja, ne, in potem sem jaz videl, ne, da enostavno pa vsi ne bojo zavarovanj prodajali v mojem firmi, da pa to, kar pa jaz učim, bi pa lahko pomagal ljudem tudi v njihovem lifeu, ali pa v biznisih drugih. In zato sem začel delati seminarje. Samo jaz ne bi naredil takih seminarjev, če ne bi zopet videl, da je to možno. Ker jaz, ko sem tiste kasete od Robinsa poslušal, valjda sem začel gledati, kje bi ga najdel. In potem je bil prvič, se mi zdi, v Frankfurtu, v Evropi. Ne? Zdaj dolgo časa ga ni bilo, zdaj se je pa zopet vrnil, ne? Pa hodi redno skoraj že. No? In takrat sem jaz, ne vem, kje sem jaz tisti denar dobil, to je bilo 1000 evrov, takrat mark, yeah. Ja, to je Nor, kredit, limit, globoke, ne vem kaj, pa pol še iti tja, pa letalo, ne. In kakšen je bil to seminar? To je bil ta UPW, ne, Date with Destiny je pol kasneje. Tam sem mogel kredit vzeti $10,000, ne. Ker sem šel na banko po kredit, je ona skoraj v nezavest padla. Je rekla, zakaj rabite za avto? Sem rekel, ne za seminar. Je rekla, kaj? Seminar, je rekla, kaj je to, sem rekel, še jaz ne vem, še nisem bil. No. In sem šel pač na ta seminar, hoja po žerjavici, Unleash the Power Within je motivacijski. Ne. Jaz sem to knjigo bral, Unleash the Power, se je ful stara, ne, pa najbolj uspešna njegova. Ja. Ker v bistvu velik tehnik NLP-ja noter, neurolingvističnega programira. No in ena taka stvar, ne, ko sem šel na seminar, ne. Ja. Jaz sem rekel, jaz bom imel srečo, jaz sem Tony Robbinsa srečal. Aha. Jaz ga bom videl, to je smešno, jaz sem rekel, jaz bom šel na seminar, medtem ko bom šel na seminar, ga bom srečal nekje. In hudiča pogleda. Jaz grem tam z nekega vlaka ozadje za tisti Frankfurt Halle in on prelaufa po cesti s slušalkami, še en bodyguard. Aha. Ker verjetno se je pripravljal zjutraj, da k sebi prije. Tony Robbins pred mano, mislim, smešno. A sta kaj govorila? Ja, seveda sem ga pozdravil, pa samo jaz takrat nisem imel telefona, bi se lahko slikal z njim, ne. Da bi imel sliko, ne, pa nisem imel, ne. Ja. In kako je bilo na seminarju? Noro je bilo. S tisto knjigo, meni se je zmešalo, v tistem seminarju. Jaz sem mislil, wow, celo lahko to počneš, pa prodajaš. Ne, jaz sem tisto knjigo, Unleash the Power Within, ne, Personal Power, kak je že naslov? Zraven sem dobil podpis od njega. Zdaj pa, a si bil kdaj na njegovem seminar? Pa to težko prijaš do njega, ker so bodyguardi. No, zdaj sploh, ne. Težko, ampak isto je bilo takrat. Samo jaz sem to prek ljudi, gor po ljudeh, pa tja. Tako da, ja, zanimiva izkušnja. No in potem, ko sem jaz prišel domov, ne, ko sem videl, kaj on tam počel, ne, se je meni zdelo, da jaz tudi lahko, ne. In sem prišel domov in sem rekel ženi, Heleni, ko mi dva naredila seminar, motivacijski seminar, The Motivation Day bo naslov, ne. In smo kar naredila že zloženke, ne. In je pisalo motivator številka 1 v Sloveniji, ne. Zanimivo, ne. In potem je bil res prvi seminar, 280 ljudi takrat. Kako si pa ljudi spravil na ta prvi seminar? Ja, ne prek Facebooka, pa Instagrama, pa so se njih bilo, ne. Prvi seminar, 280 ljudi, sem jaz prodal večino kar sam. Od navdušenja. Kako si to delal? Šel sem onemu, ki je imel firmo, ki nam je tiskala panoje ali pa materijale. Stari, to seminar, to moš vedeti, to bo bomba, jaz bom to predaval, to pošlje nam svojih 10 ljudi, pa je on poslal svojih 10 ljudi, pa tak sem šel drugam, pa tak sem koga srečal, če sem se pogovarjal na kavi, pa na ulici, pa sem tak promoviral, ne, tako da. Kaj je bil selling proposition tvoj?
Pridi na seminar in izboljšal boš svoje življenje, postal boš uspešen, bogat. Bogat, ne vem, če je bilo kaj v cash. Mogoče je bilo milijonar, ali pa ne. Ko smo že malo strukturirali, ne, je bilo že kako zaslužiti x denarja v x časa, kako shujšati toliko kilogramov, več je bilo teh sales pointov, ampak to je bil pol drugi seminar, že ko sem jaz videl, da moram zadevo malo strukturirati, ne. Pa sploh ni bilo, recimo ni bilo socialnih omrežij, kakih zdaj ljudi sploh obvestiti, da to je, ne, in sem jaz mogel v bistvu narediti brezplačne evente, vse to še danes funkcionira, ne. Sam na brezplačni event ti danes dobiš ljudi tako, da greš na socialne mreže oglaševati, ne, takrat pa ni bilo socialnih mrež, ne. A si šel na radio, pa si nekaj govoril, sam ne moreš direktno promovirati svojega dogodka, ker nisi smel, ali pa smo natiskali letake, pa smo jih metali kot gverila v kaslice, ne. Tak smo. In oni so se prijavili tako, da so poklicali. Nisi vedel, kdo pride. Sam gore pisal ta datum. Ti si prišel domov, pa si pogledal, pa si brezplačen motivacijsko predavanje, Smiljana Morja, kako to, ne vem, hotel Habakuk v sredo ob 18. uri do 20. In ti si zdaj mogel tam rezervirati, pa čakati, kdo se bo pojavil. Nisi imel prijavljenih, nisi vedel, kdo pride, koliko jih pride. In tako je bilo. In kako je bilo? Prvi je bil bomba. Na prvega je prišlo nekaj čez 200 ljudi v Mariboru. Mi smo bili šokirani, ker nisi vedel, kaj pričakovati. Ne. Pa prije 200, jaz sem na mesto 1 ure pa pol ali 2 imel 3 ure, ne, predavanja, s njim že vse povedal, kaj bo tam v bistvu. Kaj si pa predaval? A si od Tony Robbinsa vzel kakšne? Ja, sem veliko od njega vzel takrat. Ja. Se ni bilo kaj drugega. Ja. Kaj pa ne. Dobro, pol so se že malo knjige pojavlja na internetu, ne, na Amazonu, pa tak, ne, ampak jaz sem tisti njegov seminar znal na pamet, ne. Veš, pa to na začetku, pa se nekako ti sam to neko svojo znanje, izkušnje, ker ne moreš imeti isto, kot pa nekdo drug, ker nisi to ti, ne. Tako da, prvi seminar je bil zanimiv, kaj sem jaz sem pač to drugače interpretiral, ne. Probal sem svoje izkušnje noter dati, ne. Ker je on govoril o svojih, odločitvah, sem jaz govoril o mojih, tam v kadetski šoli sem bil, veš. Pač probaš najti tisto, kar si ti doživel, ne moreš zdaj ti, ali pa se rekel izkušnje koga drugega, če si ga poznal kot uspešnega podjetnika. Ker takrat sem pa že vedel se pogovarjati z drugimi, pa sem rekel, ta podjetnik, ki ga poznam, je takrat razmišljal o tem in si je naredil cilje in postavil, ne vem, načrt, in pogledajte, kje je danes, se poznate to podjetje, ne, pa njega, ne, in takrat sem že imel kako sliko od njega, ne, pol na 3., 4. seminarju, tako sem že vedel, da so testimoniali dobri, ne, bivših udeležencev seminarja. V bistvu zavarovanja sem znal delati, tisto pa nisem znal se iti, ne, storitev prodajati, ne, v bistvu seminarja, ne. In oni so prišli na zastonj, kaj pa si pol prodajal? Jaz nisem mogel prodati pol enodnevni dogodek. Aha, kje pa plačljiv? Je bil plačljiv, takrat je bilo 14.777, se veš, na 7, ko se bojim mora zaključiti, ali koliko. Čisto psihološko je. Ja, ne. Ali pa na 9, ne, in v bistvu na prvem mojem seminarju je nobenih kupil karte, ne, na tem brezplačnem za naslednji seminar, ne. Kako si se počutil? Prazen. Mislim, si pričakoval, da bojo. Pa valjda. Mislim, nelogično, če so pa hodili k meni, pa mi čestite, wow, super, to bo, faca, to je to, wow, kak seminar, to smo rabili. Prijavnic nikjer, denarja nikjer, dogodek pa bo, ne. Tako da pol smo se vsedli, pol so me skušali prepričevati, da je Slovenija še, da ni Slovenija Amerika, da je predrago, da ljudje to ne razumejo in itd., ne. Pa sem jaz rekel, jaz mislim, da sem jaz problem, ne. Ker če prodaja, pa ljudje kupujejo svašta, ne, potem pač jaz tega ne znam prodati, ne. Pol pa se spomnim, da sem nekje, ne vem, kak sem jaz to zvlekel, eno skripto za prodajo neke kulice. Na internetu je bila skripta napisana. Sem jaz tisto skripto vzel, pa sem napisal v bistvu skripto za svoj brezplačen dogodek. Sicer ni več trajal 3 ure, ampak 1 uro pa pol maksimalno, ne. In pač, če hočeš nekomu nekaj prodati, moraš najprej problem ustvariti, ne. Da se ga človek zaveda, ga sploh ima, ker ga pozabimo včasih, ne.
Rešitev je pa pol tisti seminar, ne? Če hočeš ta problem rešiti. Ne? Jaz pa sem na tistem brezplačnem dogodku že prodajal rešitve, ne? Da so ljudje domov šli za rešitvami. Ne? V bistvu so že vzeli tableto, pa so lahko se rešili glavo bola do doma. Ne? A si kdaj moralno razmišljal v smislu, jaz predavam o uspehu, a sem jaz dejansko tako uspešen, a živim to realnost, ki jo prodajam drugim. Ne? Zato, ker dostikrat sem imel v življenju neke znance, ki so tudi zapadali v to, ne? Jaz bom pomagal ljudem to pa to narediti, pa tako, pa si ti to naredil? Ne. Jaz v bistvu sam predavam, kako se nekaj naredi, ampak nisem pa tega še jaz naredil. Ne? To me zanima, si takrat kaj razmišljal o tem? Ja. Dobro vprašanje. Enkrat me nekdo vprašal, če je težko predavati. Ne? Pa sem rekel, ni težko predavati. Težko je živeti to, kar predavaš. To je najtežje. Ker mi oba znamo povedati, kako bi naj mi dva in drugi funkcionirali. Prava modrost je, da si sposoben upoštevati svoje nasvete. Mislim, če bi 10% vsega, kar vem, ja. vse to živel, ne, bi bilo čudovito. Tako da moje vodilo je vedno bilo, če tega ne živim, tudi o tem ne govorim. Če pa že govorim, pa povem, takole bi moglo biti, takrat sem jaz probal, pa je nekaj časa funkcioniralo, zdaj sem pa dol iz tega. Ker nekaj me je porušilo in ne delam tega. Ne? Če sem zdaj na enih videih govoril, da se zjutraj ob 5 vstajam, ne? Zdaj pač lahko povem, da se ne vstajam vsakič ob 5. Ne? Ker pač nisem v taki disciplini noter, ne? Pa ker grem bolj pozno spat. Ne? Tako da ti lahko sam imaš izkušnjo ene stvari, ki si jih hotel spremeniti ali pa izboljšati, jih začneš živeti, da zgodi se en pomemben čustven dogodek v tvojem življenju, ki ti bo to rutino vse porušil. In od tega, da si obljubil, da ne piješ 1 leto pa pol kave, jo zdaj malo spijem. Ne? Pa vem, da je brez veze, da spijem. Ne? Tako da, jaz mislim, da eno je živeti, drugo je govoriti, biti transparenten. Zdaj, se ti ne rabiš vedno o svojih izkušnjah govoriti, ne? Pa to, kar ti živiš. Lahko ti rečeš, da si messenger, ne? Da prenašaš samo znanje, ki so ga nekateri drugi napisali in to je to. Pač moraš reči, da ti v bistvu učiš ljudi na podlagi tega, kar je v teh gradivih ali pa znanstvenih raziskavah. Samo mi dva nekaj vemo, ne? Da če ti meni govoriš o motivaciji, pa o disciplini, ne? Pa kako lahko imaš vse pod kontrolo, tam gor pa je 50 kg težji moški na odru, ne? Boš mu verjel? Ne, seveda, da ne. Ne. Mislim... Se sem imel iz ekonomske fakultete primera. Ne? Mi smo imeli profesorico podjetništva, pač vodila je ta predmet in je moj kolega dvignil roko in rekel, koliko podjetij ste pa naredili? Pa ni nobenega naredila. Ne? In v bistvu sploh za take domene, kjer so ful pomembne izkušnje, težko. V bistvu kredibilnost pade, a ne? Ja, če nekdo ni, Ne bom pozabil, nikoli smo bili, mislim, v Španiji na enem seminarju z kolegom, pa njegovo ženo, ali Sandra Penger, ne? V bistvu na ekonomske fakultete v bistvu bila takrat asistentka, kaj je bila, zdaj je pa profesorica itd. Podjetništva. Ona nikoli, mislim, da takrat, vse zdaj ne vem, zadnjih leto 2 ni imela svojega podjetja, ne? Predavala pa podjetništvo. No, takrat smo sedeli v Parizu, smo bili v Španiji, Parizu, pravi Smiljan, jaz tebe, pa Mateja, ne, to je njen fant bil, občudujem. Sem rekel, zakaj? Je rekla, pa vidva delata biznis, a vidva veta, koliko je to težko. Je rekla, to je skoraj da nemogoče, da ti rata. To je nemogoče skoraj da ti rata v biznisu. Ona pa predavala v podjetništvu. Veš, koliko je Smiljan tega? Ona vedela vso teorijo, ve. Jaz je pojma nimam. Okay?
Ampak mene je fascinirala. S tem sem se jaz mislil, če bi jaz pa še to teorijo poznal. Če bi jaz to teorijo poznal, kaj bi pa še jaz lahko dosegel. Tako da sem takrat bil celi navdušen, ker sem rekel, poslušaj, a lahko ti meni v 7 dneh, ali pa v 10 dneh, ali pa magari v enem mesecu daš strnjeno MBA znanje v podjetništvu pa vse. Da jaz ne rabim 4 leta zapravljati tam, ker meni je bilo vedno to pomembno, da jaz kolapsiram čas. Jaz, ko sem končal pravni faks, pa ko sem videl Tonija Robbinsa, kaj počne z temi NLP tehnikami, kakšne fobije, pa ne vem, kaj je pomagal ljudem, sem jaz tudi želel se to naučiti. In takrat v Sloveniji ni bilo teh NLP tečajev pa učiteljev, koliko jih je danes. Samo ena firma je to imela. In ko sem jaz videl, da mogo 4 leta hoditi nekam, zato sem to naučil, je meni bilo to še ne enkrat faks. Hvala lepa. Sem si kupil knjige, sem knjige pojedel, prebral, hodil na seminarje in sem mislil, da jaz to znam, pa da lahko delam. Jaz sem to na seminarjih delal in zelo uspešno delal. Zelo daleč šel na seminarjih, pomagal, spuščal se v globoke stvari. Od tega, da so se kdaj tam pojavili ljudje, ki so razmišljali samomora, pa sem se jaz drznil jih potegniti ven, pa na oder, pa z njimi delati, pa so šli pol drugačni domov, zdaj bo nekdo rekel, to je šalabajzersko, to je ne vem kaj, ampak danes pač nekdo to zna početi. Jaz nisem imel licence za to, jaz nisem psihiater bil, ne psiholog. Je bilo pa že nevarno, ker so začeli pisati, Smiljan Mori na mesto psihiatrov in tablet, je bil en članek nekje. Jaz sem se pol, ker je bilo to takrat res tako, pa sem se tudi zdaj siva cona. Jaz to vedno rečem, ko vidim nekoga, da ima pač neke osebnostne težave, samo rečem, poslušaj, poišči si strokovno pomoč. To pa je lahko ali psiholog, ali pa psihiater, ali pa nek certificiran, licenciran terapeut, ki ima neko šolanje za sabo, ker niso to enostavne stvari. Prebrati nekaj, pa iti na nekaj tečajev, pa imeti znanje iz enega področja, ampak celostno obravnavo človeka niso to heci. Ampak ja, sem bil kar uspešen, ker pač se veš, neke stvari so v glavi. In je bilo pa to, bom rekel, kar emocionalno naporno. Pa tudi to sem mislil, veš, da si ti predaval v uspehu, pa o financah, verjetno pa takrat nisi bil premožen. Ne. Mislim, a veš, ta razlika. To pa je to, kar vedno govorim svojim ljudem na seminarju. Zamisli si, jaz sem imel prvi seminar, pa pravim, wow, mi bomo bogati. Pa jaz nimam nič. Jaz sem pol začel razmišljati, kako sem jaz lahko imel seminar, pa ljudem prodajo zgodbo, da če bojo uspešni v prodaji zarvan, bojo lahko bogati. Jaz pa imam, se pravi, toliko sem bil naivn, pa nedolžen. Vse to te sprašujem. Toliko naivn pa nedolžen, da sem svoj Golf 2 bele barve z rjavimi blatniki parkiral pred hotelom Jelovica, kjer so ljudje, ki so prišli na naš seminar, interni dogodek, videli moj avto. Jaz nisem razmišljal o tem, da moram druge zdaj impresionirati, pa pokazati, kaj jaz imam, zato da bo oni verjeli. Niti ni bilo moj, da bi rekel, da moram se pretvarjati ali lagati, kje sem, zato da bi lahko nekoga prepričal. Nisem imel, sploh ni bilo v moji, bom rekel, v moji glavi niti milimeter. A res? Ne. Se pravi, jaz sem, kjer sem, jaz sem to, ampak glede na to, kakšen potencial ima ta produkt, industrija in koliko ljudi to rabi in nima in kako se provizije plačajo in kako lahko ti zaslužiš, če boš, ne vem, tole prodal, je to vse na listu papirja zadeva prenese. Je tako? In zato sem jaz toliko verjel, ker v bistvu, kaj pa je pogum? Pogum ni, kaj je pogum? Sploh se ne moreš definirati, mislim, lahko ga, Mislim, tudi srečo lahko, ker smo se prej pogovarjali, sreči, O sreči so takšne knjige napisane. Mislim, jaz, ko sem začel to čitati, sem mislil, pač srečen si srečen. Sam toliko je enih faktorov, da si srečen, da če prebereš tisto knjigo, da vidiš, da pravzaprav si lahko zelo nesrečen. Ker iščeš srečo vse posod druge, kot pa tam, kjer dejansko je. Ali pa pogum, the courage. Ti imaš knjige danes napisane. To so znanstvene raziskave v pozitivni psihologiji, ki samo raziskujejo pogum. Kaj je pogum, kaj je resilience, odpornost, kaj je vztrajnost.
Zakaj vztrajnost? Kje se začne, kje se neha, kje pade vztrajnost? Ne? Volja. Ne? Voljo se preučuje znotraj pozitivne psihologije. Kaj je moč volje? Mislim, raziskave znanstvene. Ne? In ko to začneš preučevati, se vprašaš, ne, kje pa ima človek sam to pod kontrolo. In ko gledam nazaj na seminarje, ne, je bila edina kontrola, ki sem jaz imel, je bila ta, da če bom sledil temu, če bom dovolj konstanten, dovolj dolgoročno delal to, kar moram, se bo to uresničilo za me in za vas. Nisem pa imel, da bi rekel, jaz sem že to naredil, danes mi je lažje. Ja, sam je tako, ne, mi bomo uspešni, jaz bom uspešen, ampak jaz bom uspešen tako, da vam prodajam da boste vi informacije, da boste vi uspešni. Malo je tak ciklični. A se ti to nikoli ni zdelo tako? Ne. Zdaj, odvisno, koga učiš. Ker če jaz zdaj učim nekoga, ki je izven moje branže, ne, v bistvu obstajajo neki univerzalni, ajmo reči, zakoni uspeha, ki bi jih mogel upoštevati. Ne. Zdaj, izkušnjo iz te branže imaš pa ti mogoče boljšo kot pa jaz, ne? Ampak so eni koraki, kjer pa je, bom rekel, splošno navodilo, kako voditi biznis, če želiš, da ne boš ti v zaporu, ampak da boš ti lastnik biznisa. Tako, ne? Tako da tle ni problema. Ne? Drugo pa je, da pa, mislim, če pogledaš, Jim Rohn je rekel, ne? Jim Rohn je bil, ali Zig Ziglar bil. Si poslušal, kdaj je Zig Ziglar? Nisem, to so malo starejši, ki so vplivali na Robinsa. Jaz prek Robinsa poznam. Jim Rohn je itak bil njegov učitelj. Ne? Tako. Zig Ziglar je pa tudi bil včasih prodajalec, mislim, da je celo zavarovan, pa pol posode, se mi zdi, taki teksaški naglas. Njega nisem niti dobro razumel, ko sem začel kasete poslušati. To so ponovadi te prodajalci. See you at the top je imel knjigo. Vidimo se na vrhu, še danes jo najdeš to, sigurno. Ne? In mislim, da on je rekel, ne, da ti si lahko uspešen samo glede na to, koliko boš drugim ljudem pomagal do uspeha. Do uspeha? Ja. Če boš drugim pomagal, boš lahko ti, ne? Zdaj, a boš ti sam lahko nekaj v življenju dosegel, verjetno do ene mere, nekaj, ne, ampak vedno boš rabo pomoč drugih ljudi. Vse, kar boš dosegel, boš imel interakcijo z drugimi ljudmi. Je res. Res je, ja. Tudi prek tvojega podcasta imaš interakcijo z ljudmi, ki to pač gledajo. In zakaj zdaj delaš podcast? Ker bi rad verjetno izkušnje, ki jih imajo drugi, ki jih imaš tle v studio, posredoval onim, ki gledajo. Je res? Ja. Ne? In tisti bojo lahko videli in verjetno bo vsak potegnil nekaj ven zase in bo nekaj uporabil, pa bo rekel, zaradi te informacije ali pa, ne vem, Klemna, pa podcasta, a ideja, sem jaz sprejel odločitev takrat, ko sem to poslušal. Ne? Se mi zdi, da gre v pozitivno, kot ti govoriš, gre pa tudi v negativno. In veš kaj, ljudje imajo mnenje, ne, da to, kar mi delamo tukaj, škodi družbi, ljudem in podobno. Ne. In sigurno za ta najem pogovor bojo tudi taka mnenja. Ne. Sej veš, to verjamem, Sej veš, ne. Tako da zdaj, a veš, kdo sem jaz, da bi rekel te, ki pravijo, da je tako negativno, da nimajo prav. Jaz ne vem zares. Kaj se bo to, jaz vem, kakšna je moje odnos do tega, da je pozitiven, da je konstruktiven. Jaz ne želim škoditi družbi. Seveda ne. Sam lahko se pa zgodi, da škodiš. Ne. A se ti ne zdi, da kljub svojim dobrim namenom bo tvoje sporočilo padlo nekomu na neplodna tla ali pa celo nekonstruktivno načina. Ne? On bo to vzel in bo nekonstruktivne stvari delal s to informacijo in bo slabše življenje imel zaradi tega, ali pa tudi ljudje okoli njega. Ne? In jaz ne vem, kako to pade. Kam, ne, mislim, karkoli delaš, boš imel nekoga, ki bo ploskal, nekoga, ki bo žvižgal. Ne? Nekdo, ki bo videl v tem tvojem delu slab namen, možnost za manipulacijo, za zaslužek, za neke tvoje osebne interese. Ne? Zdaj ta, ki to z te perspektive gleda, verjetno gleda skozi svoje očala. Ne? Ta očala, ki jih nosi, so pa odvisno, kakšne barve so. Ne? Sigurno. In zdaj, kakšne barve so ta očala in kako on svet vidi, smo pa midva se malo prej lotila. Ne? Njegov otroštvo, njegova vzgoja, njegov odnos z starši, z okolico. Tako da, v bistvu jaz
ne obsojam nobenega, tudi tisti, ki se ne strinja s tem, kar mi dva počnemo. Zato, ker ima takošno izkušnjo in ne more videti rumeno, če nosi modra očala. Ne moreš. Kako se pa ti spopadaš s temi kritikami, ki si jih verjetno takrat, pa če začneva res na tem Top Shopu, ker sem te takrat prvič videl ali pa srečal, verjetno so bila tudi negativna v bistvu mnenja okoli tega, kaj počneš. Ne? Kako si se s tem celo življenje spopadal? Ne? Da ljudje ne vidijo tako, kot ti vidiš, pa ne vidijo, da je to dobro, kar ti delaš. Na več načinov odgovorim, ko si me vprašal, kako se s tem spopadaš, bom rekel, se ne. Kakšen odnos imaš do tega, mogoče bolj neutralno vprašanje? Ja, se pravi, za mene je samo ena stvar pomembna. Jaz večer, ko se vležem v poslu, moram iti spat mirn. In zdaj jaz imam dobre namene, tako kako si ti rekel, jaz imam izključno dobre namene. Zdaj včasih tudi zaradi tega, ker imaš dobre namene, koga prizadaneš. Ne moreš vedno ugoditi drugim ljudem. Tako da, tudi če kaj rečeš, bo nekdo rekel, kako se dere, kako je on, pač ti greš komu na živce. Sem cel manifestom naredil. Ker najbolj pogosta stvar, katero sem o sebi slišal, je, da prodajam meglo. To je moj trademark, že bi rekel. Zato, če si videl včasih na začetku, na začetku leta konc leta smo dali ene plakate gor, megla se dvigne, resnica ostane. Nisem videl. Prodajalec megle, kaj to sploh je. Drugo pa, kaj sem hotel reči, je pa, da se ne spopadaš s tem, da greš mirno spat. Pač opis prodajalec megle ali pa vse sem spomnil. Ampak hočem ti povedati, da kaj sem hotel sporočiti je to, da tudi če imaš ti dober namen, nekdo ne bo tako razumel, ker čist druge perspektive gleda na to. In vedno sem ta en stavek, ne vem odkot mi je prišel, govoril tudi svojim otrokom, ko so se rodili. Sem ta stavek v vse pravljice miksal, tudi pri Pepelki. Se veš, pravljico poveš, pač še daš sporočila noter. In vedno sem tam, ko je Pepelka pač bila doma, pa ni mogla na ples, pa kakšna si, pa ne boš ti, pa bla bla bla, pa sem jaz vedno rekel, in potem je prišla ptičica. In ptičica je rekla Pepelki, ni važno, Pepelka, kaj drugi mislijo in govorijo o tebi. Važno je samo, kaj ti veš povedati in kaj ti misliš o sebi. To s njim skozi, tako da ona dva, ko sta začela govoriti, sta znala, če bi zdaj imel video, bi ti pokazal, ko hčerka govori, pa niti ne ve, kaj govori, v njeni polomljeni slovenščini takrat. Ampak to sem jaz šele razumel, ko so me nasadili na televizijo, na oddajo. Da mi povej malo več o tem. Ja, oddajo Preverjeno. V bistvu je bilo veliko nepreverjenega tam, ampak oddaja se pač drugače imenuje. In takrat sem jaz razumel te stavke. A kera novinarka pa je imela prispevek čez? Veš, da se ne spomnim. Ne spomniš se, ok. Nisem vedel, da za to zgodbo, a mi jo lahko podrobno poveš? Ja, v bistvu prišli so neki interni konflikti znotraj podjetja, kar se pač zgodi. In neka oseba, ki pač je bila takrat čustveno udeležena v tem in tudi, bom rekel, pač v tej zadevi. Sprav tvoja... Bivši zastopniki, zaposleni, so pač našli način, da so to komunicirali na ta način. So šli do medijev in so rekli, kaj? Ja, pač da, kaj so se to govorili, da on piramidni sistem, še kaj drugega, pol tisti piramidni sistem ni pil vode, ker se ve, kaj je lahko piramidni sistem, kaj ne. Pa so se na druga področja, tako da v bistvu smo mi imeli kar 2 leti tak strogi nadzor agencije za nadzor, ker se ugotovilo, da
poslujemo po pravilih in po zakonu itd., ne. In vse je bilo ok, ampak v bistvu v teh letih, leto, dve je bilo toliko enega gnoja politega po meni takrat, ne, da takrat sem se jaz naučil vse, kar sem predaval. Da ko ti rečeš, kot otrokom učiš, ni važno, kaj drugi mislijo in govorijo o tebe, ne, sem si mislil, ja že, ne, sem fak, ne. Težko je, ne? Takle pa nisem mislil, ne. A veš, kak komentar na Facebooku še nekak, ja, ne, ampak tole, ne, a veš. Kako pa je bilo čutiti to onkraj komentarjev, a tudi po ulici, ko si hodil? Veš kaj, veliko ljudi ni upalo nič reči, sam ti vidiš, ne. Aha. Dobro, vsi se ne ukvarjajo s tem, ne, ampak ti pa imaš občutek, da se, ne. Ja. Veš, ko je bilo toliko medijsko spostavljeno, ko je naredil ravnatelj šole samomor, ne, se niso vsi vedeli za to, ne. Najbolje trpela tista družina, ki se je to zgodilo, ne. Sigurno, ja, sigurno. To so nevarne zadeve. To so nevarne zadeve, ko nekdo začne neke stvari, ki so bolj osebne ali pa poslovne, neke interne začeti prati nekje in takrat ne moreš biti objektiv, ne. Ampak bolj je vse to pomembno, ne, kako se to vse odvijalo, ne, ker takrat so naši otroci bili še zelo mladi, ne. Mogoče je Sima hodila v 1. razred, ne. In v bistvu enkrat je kao bila bolana, pa ni mogla iti v šolo, ne. Jaz sem pa ravno bil na poti, pa se vrnem, pa sem rekel, ok, pa ne idi v šolo, ne. Pa smo šla, ker sem videl, da hotela samo z mano biti, ne. Greva s kosila in se za roke drživa, pa greva ob reki Dravi in ona mene tako stavi, to malo bitje. Za roko pa pravi, ata, kak se ti počutiš, ko o tebi govorijo na televiziji? Kje je ona slišala, videla, ker je nismo izpostavljali temu. Verjetno je pobrala, ne. Koliko je bila stara? 1. razred je hodila po moje. Verjetno so v šoli nekdo omenil. Ne, jaz mislim, da ne, ni bilo to, ne. Niso to, mislim, da se tam pogovarjali, koliko je bila stara, 7 let je bila, 6, 8 let nazaj, zdaj je 15, ja. In pravi, kak se ti počutiš, ko o tebi govorijo na televiziji? Zdaj pa odgovori, da ne boš ji dal programa podzavestnega, ne? Pa sem rekel, v redu se počutim, samo če pa govorijo slabe stvari, napačne, ki niso res, pa se ne počutim v redu. Pa pravi, ata, jaz sem pa tako ponosna, ko rečejo Smiljan Mori. Sem rekel, ja, ampak veš, niso govorili lepe stvari o meni. Pa pravi ona, se veš, ata, ni važno, kaj drugi govorijo in mislijo o tebi, važno je, kaj imaš ti zapovedati o sebi. Fak. Jaz sem mislil, da bom padal tam v Dravo. Jaz sem šel domov, ona je šla pol nek tečaj angliščine, jaz sem 45 minut v eno hlipal. Hlipal. Metalo me naposli. Mislim, da sem vso bolečino ven zjokal. Lahko bi pa hodil psihologom pa psihoterapeutom po moje vsak dan. Tako da ene stvari so otroci tako ogledalo. In potem ti ene stvari, ki jih učiš druge, šele znaš ponotranjiš jih šele čez leta lahko. Ne. V bistvu misliš, da veš, o čem govoriš, sam pravzaprav jih moraš še res občutiti na svoji koži in to je to, kar praviš, ne, kaj pač, kako jaz to dojemam, ne. Jaz samo nekaj vem, ne, da če hočem jaz svoje znanje pa izkušnje deliti, vsakdo ga ne bo vzel, pa niti ga ne potrebuje, ne. Vem pa, da ko pogledaš iz povprečja ven, ne, da si opažen. Zato da rad pravim, imaš samo možnost, ali ti štrliš iz povprečja, ali pa povprečje štrli iz tebe. In ko ti štrliš iz povprečja, ogromno ljudi bo imelo kaj o tebi zapovedati. In to večina ljudi, ki te sploh ne pozna. Imajo pa verjetno pravico, tako razmišljamo, ne,
o komerkoli imeti mnenje, pa komentarji, ki so zdaj na internetu. Ja. Se mi zdi, da mora ta človek, ki se je odločil, da bo štrlel iz povprečja, sprejeti odgovornost in to ceno plačati, ker je zraven tega, da ne bo pač v povprečju. Ja. Jaz drugače ne vidim. Ne? Sej te medijske stvari, jaz mislim, da so zelo kočljive, zato ker če se mi kot družba odločimo, da imamo nek sistem, ki se mu reče pravni sistem, tam sodnik posluša eno stran, drugo stran, malo bolj sistematsko se gleda dokaze pa dejstva. Jaz mislim, da se moramo na ta sistem pač upreti, pa ga izboljšati, pa ni popoln, ampak na ta sistem se moramo upreti. Vse ostalo, ne, ko ti pa nekdo sodi, a ne, recimo ulica, pa zdaj se sploh na nobeno stran, jaz tega primera sploh ne poznam, ni to sploh point, da moramo biti pazljivi, a ne, ko smo mi na strani teh, ki želijo linčati nekoga, zato ker ne veš, kdaj se lahko to tebi zgodi, ali pa mogoče se ti nikoli ne bo, kakšen je to občutek, ko nimaš glasu, pa imajo ljudje mnenje o tebi, pa te želijo linčati. Želijo te kaznovati, ker si nekaj slabega naredil, ali pa si slab človek. Ne? Ampak kljub temu jaz mislim, da ta človek mora sprejeti to ceno. To je del izpostavljenosti pa tega, da si izven povprečja, se mi zdi. Ja, se Jezusa so tudi linčali, ne? Ja, dobro. Ne rado se primerjati. Vem, da se ne primerjam, ampak metali kamenje v njega, ne? Ja. Če je to res, ne? Ja, se mi zdi, da je to najhujša stvar, kar se lahko zgodi, da te družba popolnoma... Kamenja, ne? Ja, popolnoma obsodi, ne? Ja. In reče, ti si slab in to, kar se ti groznega dogaja, je prav, da se ti dogaja, ne? Ja. To je res grozno. Ja. Tak neke stvari, tako iz nekih knjig ali pa Biblije lahko potegneš, pač to je bilo, ne, pa bo, ne. Vse, kar se je, ko ne rabimo se s tem primerjati, Bog ne daje, ne, da bi se primerjal z neko osebnostjo, ampak v bistvu gre za način vedenja ljudi, ki je pa prisotno že od davnih časov, je tak? Ja. In to je to, mač, če si bolj vpliv, ne, pač moraš tudi ti plačati neko ceno tega, ne. Lahko te povsem preseneti, koliko visoka je, ko se ti to zgodi. Je. Pa se vprašaš, če ima kaj sploh smisel, ne. A ja, to sem hotel reči, ne. Druga stvar je, ne, da Smiljan Mori, če tebi tudi Smiljan Mori gre na živce, ne. Ta je bilo, veliko je bilo takih ljudi, ki so prišli kdaj na moje seminarje, ne, pa so me spoznali, pa so rekli, wow, škoda, da si mi šel na živce, ne. Pa to je bilo najbolj pogosto, mislim, pride na seminar, cel cajt me gleda, pa po 2-3 dneh reče, veš, kaj ti priznam, ne, toliko si mi šel včasih na živce, ne. Zdaj pa vidim, ne, da neko znanje imaš, pa če bi te poslušal takrat nekaj, bi danes bilo drugače, ne, pa čist drugo mnenje imam zdaj, ne, in pa sem jaz cel manifestom to naredil, a grem tudi vam na živce, ne. Ne, lahko, ne vem, ne spomnim se niti na pamet, to bi mogel, ne. Glavno, na koncu se konča, lahko grem na živce, ampak doma so 3 osebe, ki me imajo rade, ne, pa jaz ne imam rad njih, ne. Ne moreš ti meni toliko sovraži, koliko jaz tebe lahko ljubim. Ne moreš me dajati v nič, ker te bom jaz zmeraj skušal dvigniti, ne. Tak celi manifestom. To je bilo, ko mi je kolegica Lea Mergole, ko sem šel na seminar, takrat Big U smo imeli seminarja, 4500 ljudi tle v 4500 ljudi tle v Tivoliju, ne. Lahko pa pridete. Ja, 4500 ljudi v Tivoliju in se peljem, kliče me Lea, ne, Mergole pravi, kak si Smiljan, si v redu? Sem rekel, super, lej, ko me čakam, da stopimo na oder, ne, da oddelamo to, pravi, sam da ti še jaz, ne, da ti povem, toliko si mi šel včasih na živce, glej, zdaj pa kakve lepe stvari delaš, pa sem vesela, da smo prijatelji, pa tak. Pa ona odloži telefon, jaz takoj že diktiram v svoj, ne, svoj tale telefon, ne, ta celi manifestom, ne, če grem tudi vam na živce, ne. A mislim, da vsi, ki hočejo nekaj v življenju narediti, večina ljudi bo šla komu na živce, ne.
ker najboljši je status quo, takrat nobenemu ne greš na živce. Ne. V bistvu je večji problem, če greš na živce sebi. In je bil problem, ko sem jaz šel sam sebi na živce, veš. Ko se zjutraj pogledaš v pegel, pa nisi zadovoljen sam s sabo, pa si greš na živce. Ne. In ko si nehaš sam sebi iti na živce, ne, potem pomeni, da si nekaj naredil. Ne. In takrat, ko si nekaj naredil iz svojega lajfa, boš šel ponovadi drugim na živce. Je to tistim, ki sami sebi grejo na živce, ne? Zato ker vidijo nekoga, da je nekaj naredil, kar bi mogoče oni lahko, pa nimaš dovolj energije, neznanja, volje, želje, motivacije, discipline, ne? In je lažje obsojati nekoga, kar ima in nekaj, kar kdo je, kot pa sam sebe dvigniti pa izboljšati. Ne? Kak jaz lahko zdaj se počutim dobro, v bistvu jaz se lahko počutim dobro tako, da bom druge dajal v nič, ne? Ali pa bom probal sebe povzdigniti, ne? V nekem smislu rasti ali pa razvoja. Ne? Se pravi, je v bistvu neka odločitev, komu bo šel na živce, pač moraš sprejeti, da nekomu boš šel na živce, zdaj se moraš samo odločiti drugim, nekaterim ali sebi in sprejeti to. Sej to se mi zdi, da je tudi čez cel pogovor smo imeli to, da je vedno cena, kaj jo plačaš. Vse je nekako usklajen v balansu. Ne moreš življenja, ne moreš dobiti ničesar zastonj. Ne, ni. Tudi v trgovino ne greš, pa dobiš robo zastonj. Ne? Tako da plačaš, tako kak si rekel na začetku, neko ceno. Zdaj, kakšna je ta cena? Ne? Ni vedno v denarju. V emocijah, v času, bolečini, odpovedovanju, žrtvovanju. To, kar si rekel za še to temo, bi rad, ki si govoril za sinova pa hčerko. Ne? Ja, sina pa hčerko. Sina pa hčerko. Pa to, kako si bil prepričan, če sem prav razumel, da je veliko stvari na tebi, pa v glavi, pa možnih, pa to si tudi učil ljudi, konec koncev. Pol pa prideš do ene situacije v življenju, kjer s to energijo ne moreš. Ne, si nemočen. Ja. Takrat sem prvič spoznal, da sem v bistvu nemočen. Da ni vse to v volja pa vztrajnost. Čeprav na koncu se je pokazalo zopet, da je. Ampak, veš, da priznaš si pa, da ni vse v tvojih rokah, včasih. In če ne druga, da se pač znaš, bom rekel, včasih tudi ločiti od tega, da imaš neki cilj, pa ga skušaš vrtoglavo, pa na vso silo doseči, pa rečeš, ok, ne znaš si niti razložiti, zakaj temu tako, ampak rečeš, ok, če pa ne bo to tako, bomo pa nekako drugače živeli, Veš, ko pa ne vem, sploh ne vem, težko je nekomu razumeti, ko je šel dvakrat v posteljo, pa za noso, pa dobil otroka. Ali pa zato tudi toliko odkrito govorim o tem, da tudi ljudje se prepoznajo, ker ogromno je parov, ki ne morejo zanositi ali dobiti otroka. Mislim, da je tega celo vedno več. Zato, ker nekaj se dogaja v družbi, vsaki drugi da je plodnost manjša. In to težko ljudje o tem govorimo, ker mislimo, da smo zaradi tega slabši. Da nekaj narobe z nekom, ker se veš, včasih je bilo tako, če ženska ni mogla dati moškemu otroka, ni bilo najbolj sprejeto v družbi. In to je, mislim, da še danes fejst zakoreninjeno. Ja. Teda o tem se ne govori se tudi o bolečinah moških, ki grejo skozi to. In mislim, da ni to nič takega, če človek spregovori o tem, zato ker je bilo in smešno, kdaj je bilo, ampak bolj meni smešno, zaradi tega, ker jaz na ta način časih tudi rešujem frustracijo. Samo ko se spomniš, je bilo zelo bolečeno. Tako da mislim, ko vidiš, da pač ne gre po eni poti, pa boš mogel iti po drugi, pa potem zopet čudežno se nekaj zgodi, pa spet lahko se vrnemo nazaj, če verjameš v vse te neke sile ali pa metafiziko in ne vem kaj, pa lahko spet rečeš, ja, pa je nekaj v tem. Kako sta pa rešila potem to? Glej, to je
si zamisliš še 8 IVF postopkov v 7-8 letih, koliko? 9 IVF postopkov v 10 letih. In skozi kaj mora ženska iti z injekcijami, ne? To niso leta, to so leta emocij, ki grejo gor, dol, gor, dol, gor, dol. Ko ženska, ki je pozitivna, razmišlja o samomoru, ker se je to hormoni spremenijo, ne? Ko ti kot moški bi želel svoji ženski pomagati, pa ji ne moreš, ne? Ker moški bi radi svojo žensko srečali, je tak? Pa je ne moreš. In potem še ta pritisk okolja, hote, ne hote, kdaj pa bosta, kaj pa čakata, a kaj pomagamo, prijatelji, a kaj pomagamo, a kaj treba porint, povej, ne? Take, bom rekel, komentarje, ki te, ne, se nasmejiš, sam je pa kislo, ne, veš. Noben pa ne ve, kak trpiš, ko greš domov, ne, pa kaj se boš doma pogovarjal, ne. Tako da, pol smo mi dva, razne stvari sva probala, in medicina v Sloveniji, v Avstriji, razmišljala o nadomestni mami, nadomestnih jajčicah, na koncu izključno samo posvojitve, ker je bilo že skoraj, mislim, itak je bilo nemogoče, da po naravni poti zanosjeva, zaradi tega, ker so pač odstranili jajce vode, ne. In potem je edino še IVF postopek preostal, ne. Kar je pa bilo zopet svojevrstna težava, ker sploh do zarodka nama ni prišlo. Če si dal spermo pa jajčice, ni bilo zarodka. To pa je, takrat je Vlaj Savljevič, ki je v bolnici bil glavni v Mariboru, ob prvem najinem poskusu tem IVF zanositve, rekel, to še nisem jaz videl, takega primera nisem imel, ampak sem slišal, da 1 od 10 000 se zna to zgoditi, ne, da niti do embrija ne pride. Takrat sem jaz, edino, kar sem premogel, je bilo humor, pa sem rekel, viš, kak smo posebna, ne. Še skozi to bova mogla iti, ne. In vse smo probala, ne. In znano in neznano in šamanske stvari in vse pristopeno. Na koncu pa je bilo, ne vem, kje je zapisano, verjetno, ker ko sva šla že skozi posvojiten postopek za sina v Rusiji, ne, sva še se enkrat ustavila, pa se rekla, deva še enkrat probat, ne. In to je bilo tako, bom rekel, malo je bilo zopet spiritualno, ne, ko sva ležala v postelji, žena pravi, da se ona spomnila, jaz pravim, da sem jaz dobil nek signal, ampak v bistvu je bil signal, deva še enkrat probat, ne. Še nisva zadnjega poskusa imela, ne. In potem sva še šla enkrat v postopek, ampak tokrat zadnjič, ne. Dobesedno sem jaz takrat molil, ne. Sem rekel, zdajle greva pa zadnjič, ne. In če imaš otroka, zgor pa vem, da ga imaš, ker jih deliš, ne. Pa če verjameš, da bova dobra starša, ga daj zdaj, ne. Nikoli ga več ne bom še mogel dati. Smešno, ne. Ampak postopek od vsi drugi, od 3 zarodkov, eden izgleda top in ta eden je potem hčerka Sima. To pomeni, če ne bi še šla enkrat nazaj, ne. In veš, koliko parom smo dala midva upanja in koliko paro je zanosla. Da bi rekel, ne na prste ene roke, pa na 2, veliko več. In to do Avstralije. Ker sem hodil na seminarje, pa sem to zgodbo delil, pa sem prišel zraven pri enem paru, ko smo bili na Mind Valley na enem seminarju in jaz to nimam problema, tako jaz to načem temu, ker vidim par, to kleco skup, nimata otrok, kaj pa je, pa vidiš zadrego in potem izkušnja in potem se ljudje odprejo. In tam je bila ena ženska, ki sem ji povedal, ker se kao obupala, da je nehajta, no. Pa morate še probati. Pa ona že kar moža tako kliče, ta mož prije zraven, jaz govorim, takrat je bila gostja na seminarju, tudi Marisa Pir, ne, ki se s hipnoterapijo ukvarja, jaz jo pokličem, pravim, da zrihtamo ti, da greš na oder zvišeno, malo daj to temo skozi, ker sem jaz že tokom seminara videl 10 parov, sem govoril, ki so imeli te izzive, bum, ona gre gor, vodi ljudje skozi ta proces, čez 10 mesecev meni je ta gospa za Avstralijo piše, da sem botern.
take čudeži, no, včasih se zgodijo. No. Vse, kar pa rabiš, je pa, da ti nekdo mogoče preusmeri tok misli včasih. Ne, ne da si zdaj ti neki čudodelnik, ne, ampak veš, ko ti misliš, da je konec, ne, pa ti nekdo reče, ej stari, tle je še začetek. Veš, ti si misliš, da se trčil ob zid, sam prek stopi, ne, na drugi strani bo pa nekaj drugega se zgodilo. Ne. Tako da včasih, mislim, vedno mi rabimo nekoga, ki nam bo odprl oči, ko bomo jih mi hoteli zapreti, ne. Da bo videl nekaj časa, gledal namesto nas, ko mi ne želimo gledati. Tudi če resnice ne želimo videti, bo nekdo drugi lahko pogledal to resnico, pa ti jo povedal. Če si pripravljen sprejeti, je ok, če ne, pa lahko živiš v temi celo življenje. Ne, super, zelo lepa zgodba, hvala ti za to. Pa tudi tako, ene stvari imamo skupne, a ne, to upanje, ok, molitev, čeprav različno mogoče gledava na to, ampak ni tako pomembno, point je isti, a ne. In to so pozitivne vrednote, a ne. In to se mi zdi, da je dobro, a ne. In rad bi se ti zahvalil, ker si z mano veliko stvari delil, a ne. Tako mi je bilo prijetno to poslušati, pa tudi mogoče, kakor si rekel, iz druge generacije slišati. Kako se najne generacije so se malo dotaknile skupaj čez te frekvence pa energije self-improvement'a pa self-helpa, ampak so pa iz drugih generacij. Tako da to mi je bilo res ful vredno. Tvoja generacija tega zdaj absorbira veliko. Ja, kakor kdo, no. Jaz mislim, da res obstajajo te mehurčki različni, ne. In to so različne frekvence. In prav je tako, ne. Moramo se sam, po moje, bolj naučiti sprejemati drugačne mehurčke od naših, a ne. In se mi zdi, veš, tudi najna frekvenca ali pa način je drugačna, ampak jaz nič ne obsojam tvojega mehurčka ali pa tvojega mindseta ali pa tvojega načina, kako greš čez življenje, ne. Občudujem v bistvu nekatere aspekte, ne. In se mi zdi, če bi več znali tega delati vsi, bi se lahko več tudi naučili. Se strinjam, Razumevanje pa učenje drugih je velika stvar. Ne? Sploh od drugačnih od nas. Od drugačnih, Se učiš vseh, ki isto razmišljajo kot ti, ne bo nobene druge perspektive. Ne? In ti si ful drugačen. Se pravi, štrliš na več različnih načinov ven iz tega okolja, v katerem midva živiva. In verjetno zato veliko ljudi zbode. In mogoče prav tako, sej, kdo ve, ampak mene so tudi zbodli, ne? Da sem se zbudil. Ne? Včasih te morajo nekdo zbosti, da se zbudiš. Ne? Res je. Hvala ti, Smiljan. Hvala tebi. Bodi dobro. Hvala.